Spoštovani gostje, drage prijateljice in prijatelji, prijatelji Slovenske matice in tisti, s katerimi se v tem prostoru srečujemo danes prvič in pozdravljeno oba predstavniki soorganizatorjev. Sicer nikoli tako kot danes ne bi bil primeren tudi pozdrav dragi matičarji. Se bo beseda matica na današnjem posvetu verjetno ena od pogosteje izrečenih besed. Vzrok je seveda kristalno jasen. Današnji posvet bo potekal natanko četrt tisočletja od smrti Antona Janše, pionirja modernega čebelarstva, pisca znanstvenih del in učitelja čebelarstva, katerega dognanja so se razširila po vsem svetu in jim sledijo številni čebelari, pa če se zavedajo, kdo je bil začetnik tako usmerjene dejavnosti ali ne. Z današnjo prireditvijo se Anton Janša in njegova vloga pri razvoju čebelarstva vračata v Slovensko matico in v njenem programu nikakor nista novinca. Pri tem ne mislim na širša domozdanska dela, v katerih je čebelarstvo omenjeno mimo grede, med ostalimi gospodarskimi panogami na določenem koščku Slovenije, temveč na spisa, v katerih je bil Janša glavni protagonist. Leta 1883 je Slovenska matica v čast vladarju in državi izdala spomenik o 600-letnici začetka Habsburške vlade na Slovenskem, tudi zato, da bi dokazala, da so se v času vladavine cesarja Franca Jožefa I. navajam raztrgale spone, katere so ovirale razvitek naše slovenske besede, da se je začela glasiti povsod, kjer igre mesto. Konc navedbe. Med dogodke in osebnosti, s katerimi so potrjevali navezanost kranjske in slovenskih dežel na Avstrijo, so uvrstili tudi Antona Janšo. Razpravo Anton Janša, slavni kranjski čebelar, je sestavil jezikoslovec in narodopisec Ivan Navratil, ki je že v uvodnih mislih zapisal, da je bila Janši dotlej posvečena premajhna pozornost, navajam. Kriva tega je nekaj naša malobrojnost, nekaj neugodne politične razmere, ki nam do sedaj niso dopuščale nikake samostalnosti. A brez dvojbe tudi lastna nebrižnost in z njo združena nehvaležnost do onih mož naše krvi, ki so si zaslužili svojim delovanjem sicer neminljivo slavo, a želi so grdo malomarnost pri rojakih, hitro pozabljenost pri inozemcih. Konc navedme. Tehtna razprava, sestavljena na temelju dotlej znanega in dokumentov, ki jih je Navratil našel na Dunaju, je bila šele začetek preučevanja Janševega dela, ki so ga kasnejši raziskovalci popravljali, dopolnjevali in nadgrajevali. A že Navratil je opozoril na nekatere probleme, ki jih še dan danes raziskovalci ne morejo spregledati. Ena od običajnih je seveda omemba, da je v spisih in dokumentih naletel na številne različice zapisa njegovega priimka. Opozoril pa je tudi, če se bo seveda dotaknil tudi današnji program, da so se Antona Janše v svojem delu dotaknili ne le raziskovalci, temveč tudi umetniki. Ker mnogokrat ob pregledovanju raznih seznamov pomembnih slovenskih kulturnih ustvarjalcev pomislimo, da na njih prednjačijo umetniki, pozabljajo pa na znanstvenike in inovatorje, naj le dodam, da je bilo pri družini Janša ravno obratno. Ob proučevanju raziskovalnega dela Antona Janše je Navratil spoznal, navajem, kako malo znamo i brata njegova znamenita slikarja Lovra pa Valentina in koliko zmot se čita po životopisnih knjigah in drugih spisih. Zato se je Antonu Janši, ki je dal čebelarstvu prednost pred slikarstvom, po njem Navratil lotil še preučevanje dela njegovih dveh bratov, ki sta ustrajala na slikarski poti. Od druge širše razprave o Antonu Janši, izdani pri Slovenski matici, pa mineva 20 let. Se je bila leta 2003 natisnjena knjiga Čebelar Anton Janša ob odkritju njegovega obnovljenega čebelnjaka na Brezavici, ki jo je uredil Jože Šimac. Verjamem, da je današnji posvet zgolj uvod v tretji založniški projekt o Antonu Janši, s katerim se bo spoprijela Slovenska matica.
Gre pa za prvi posvet o Antonu Janši, ki sodi v sklop matičnega prireditvenega programa, v katerem vsako leto pripravim po več simpozijev ali posvetov. Številni od teh so posvečeni posameznim pomembnim umetnikom in znanstvenikom, trudimo pa se, da se posvetimo širši paleti kulturnih udejstvovanj. To je razvidno tudi iz današnjega programa, saj bo v prvem delu v ospredju osebnost Antona Janše, njegova vloga v razvoju čebelarstva in čebelarjenje v njegovem času, v drugem delu pa bodo v ospredju umetniške teme od umetnostnih snovanj rodbinskih članov do lika Antona Janše v literarnih delih. Matični posveti pogosto potekajo v sodelovanju z drugimi ustanovami. Še posebej nas veseli, če gre za nove, s katerimi še nismo sodelovali pri takšnih projektih. V našem krogu zato z veseljem pozdravljam prisotne člane obeh soorganizatorjev in predstavnika, ki nas bosta pozdravila v njihovem imenu. Čebelarski muzej Radovljica in njeno ravnateljico doktorico Petro Bole in Čebelarsko zvezo Slovenije oziroma njeno Komisijo za čebelarsko kulturno dediščino, v imenu katere nas bo nagovoril gospod Anton Tomec. Najlepša hvala, zdaj pa vabim še najprej gospod Boletovo in nato gospoda Tomca. Hvala. Spoštovani predsednik, spoštovani gostje, čebelari, čebelarke, najprej prav iskrena hvala za to povabilo, katerega smo bili zelo veseli. Mislim, da bo danes en prav poseben dan in veselim se že te tretje publikacije, ki bo ugledala luč sveta. Danes smo se zbrali, da obeležimo 250. obletnico smrti prvega čebelarskega učitelja, enega izmed začetnikov modernega čebelarstva Antona Janše, ki je postavil temelje za razvoj sodobnega čebelarstva. Njegovo delo in zapuščina še danes navdihujeta številne čebelarje in čebelarke po vsem svetu. Vsako leto, na njegov rojstni dan, 20. maja, povsod po svetu, po celem svetu, praznujemo svetovni dan čebel, ki je namenjen predvsem ozaveščanju o pomenu čebel in drugih opraševalcev za naš planet. Zelo smo ponosni tudi, da nam je lansko leto kot prvi državi na svetu uspel upis čebelarstva v Sloveniji, način življenja na UNESCO, seznam nesnovne dediščine. Anton Janša ni bil čebelar, bil je pionir in vizionar. Njegovo delo nas opominja, da so čebele več kot posameznice, ki se delijo skupen dom. So del superorganizma, čigar popolnost nas navdušuje in nas uči o harmoniji, sodelovanju in enotnosti v naravi. Organiziranost čebel v panju je res en resničen čudež narave, kot mi bodo verjetno pritrdili sogovorniki. Vsaka čebela opravlja svoje naloge, od čiščenja do skrbi za zalego, gradnja satja, skrbi za matico in tako naprej. In vse to v skladu s posameznimi vlogami, ki so v določenem življenjskem obdobju za vsako čebelo, trota ali matico, vedno enake. Lahko rečemo, da je njihovo delovanje povezano s skupno zavestjo, ki bi jo lahko imenovali tudi kolektivno zavest. Francoski filozof in sociolog Maurice Halbwax, znan predvsem po svojem delu na področju kolektivne zavesti in kolektivnega spomina, je v svojih delih definiral kolektivno zavest kot družbeni pojav, ki izhaja iz interakcij med posamezniki v družbi. Po njegovem mnenju je kolektivna zavest sestavljena iz skupnih idej, prepričanj, vrednot in spominov, ki jih deli določena družbena skupina. Ta skupna zavest oblikuje način, kako posamezniki dojemajo svet okoli sebe in se identificirajo z določeno skupino kot ključen dejavnik pri oblikovanju družbenega reda, identitete ali kulture v družbi. V okviru kolektivne zavesti skupina deli skupne ideje, vrednote in prepričanja. In vsaka skupina ima tudi neka tako podobno kolektivno zavest, kot jo lahko najdemo pri čebelah. Njegove razmišljanje lahko povežemo na zanimiv način, če razmišljamo o čebeli družini kot o primeru superorganizma, svoje lastne obliko kolektivne zavesti, ko čebele delujejo kot eno samo telo. Med preučevanji vidiki skupne zavesti čebel lahko za začetek izpostavimo komunikacijo, ki je seveda tema vsake družbe. Čebele uporabljajo različne načine sporazumevanja med seboj, da bi usklajevali svoje dejavnosti v panju. Eden izmed najbolj znanih načinov komunikacije je plesna govorica, ko s plesom drugim čebelam sporočajo lokacijo in pa smer, netišča, hranje. Čebele dajo svoje življenje za skupnost.
so demokratična družba, čeprav kraljice matice se ne vpraša ničesar. Najboljša demokracija, saj se na koncu vse čebele strinjajo, katero mesto je najboljše za rojen, ko se odločijo, da zapustijo svoj dom. Želo koristijo le v samoobrambi in pri tem dajo za to svoje življenje, umrejo. Vse, kar čebele delajo, delajo za skupno dobro celotne družine. Avstrijski filozof, učitelj in pa mislec Rudolf Steiner, ustanovitelj antroposofskega gibanja, je v svojem širokem spektru raziskovanja med drugimi vidiki zagovarjal oziroma se ukvarjal tudi s čebelarstvom in kolektivnim zavedanjem čebele družine, ki ga je opredelil kot superorganizem svojo lastno kolektivno zavestjo. Njegovo delo danes nadaljuje biodinamično čebelarjenje. Steiner je zagovarjal tezo, da imajo čebele poseben pomen za človeštvo, saj simbolno pomenijo harmonično vez med naravo in človekom. Trdil je, da čebele sprejemajo odločitve na kolektivni ravni, kar je pomembno za preživetje panja in njegovo prilagajanje spremembam v okolju. Naprimer, ko čebelja družina razmišlja osaditi na novo lokacijo ali o tem, da bi imela novo matico, novo vladarico, se odločitve sprejemajo skupinsko preko komunikacije. Rudolf Steiner je še precej pred časom poudaril tudi ključnost čebel za opraševanje. Čebela je za človeka najmanjša korisna žival in z njimi že tisočletja živi v tesni povezanosti. Vendar čebele niso pomembne le zaradi pridobivanja čebeljih pridelkov, temveč tudi predvsem zaradi te svoje ekosistemske storitve, to se pravi opraševanja. Medonosna čebela med opraševalci najbolj prepoznana in seveda zaradi svoje številčnosti tudi zelo pomembna, vendar ni edina. Današnji čas pa seveda, kot vemo, čebelam in drugim opraševalcem ni naklonjen, pestijo jih številne težave, prav gotovo na prvo mesto lahko postavimo podnebne spremembe, pa različne bolezni, varozo, agresivno kmetijstvo, skupaj življenjskega prostora, genetske spremembe in še mnoge druge. Vloga muzejev v sodobni družbi se spreminja, muzeji postajajo vse bolj odprti, interaktivni, doživljajski, so pomemben prostor ozaveščanja in prav tako tudi čebelarski muzej, ki se trudi delovati na stičišču preteklosti, sedanjosti s pogledom v prihodnosti. In prav s tem namenom smo lansko leto v čebelarskem muzeju zasnovali projekt Svet opraševalcev, da ponazorimo na vse težave, ki pestijo čebele in druge opraševalce. Skratka, izdali smo tudi knjigo Svet opraševalcev, pripravili razstavo, interaktivne igrice in delavnice, izdelave hotela za samotarske žuželke. Prav zato, ker se nam zdi zelo pomembno, da zaveščamo o problemih, ki se dogajajo v sodobni družbi. Čebela je imela odkrat zgodovine dalje magično religiozni pomen, simbolizirala je duhovne vrline, ureditev čebeljih panjih pa so tisočletje nazaj primerjali z ureditvijo človeške družbe. Mogoče smo Slovenci posebni tudi v tem, da je čebela povzdignjena nad živalski svet, kjer vse živali poginejo, le čebela umre. Prav zaradi njenih odličnih lastnosti in velikega popraševanja so jih od sredine 19. do sredine 20. stoletja množično zvažali na vse konce sveta s popošti, z vlakom, ladjem ali zrakoplovi. Čebelnjaki, poslikane panjske končnice, so naša posebnost, česar se marsikdaj ne zavedamo in drugod po svetu niso znane. Posebnost slovenskega čebelarjenja so tudi čebeli panji, v preteklosti prav gotovo graniči, zdaj pa Alberti Žnidaršičevi panji oziroma že panji. In vse to ohranjamo v Čebelarskem muzeju leta 1959, kjer natančno pisalo tudi življenje Antona Janše, prav posebnem kotičku. Za konec bi se še enkrat prav prisrčno zahvalila, čestitala ob tej pomembni obletnici, 250. obletnici smrti Antona Janše. Vabim vas, da nas obiščete v Čebelarskem muzeju v Radovljici, kjer smo leta 2021 postavili novo razstavo Čebeli in človeku, za katero smo prejemali Valzorjevo nagrado za enkratne muzejske dosežke, mednarodno nagrado Going Green Global in pa nominacijo za najboljši slovanski muzej. Spoštovane gospe, cenjeni gospodje, dovolite mi, da vas prisrčno pozdravim v imenu Čebelarske zveze Slovenije. Danes se spominjamo našega pomembnega sorojaka, Slovenca, ki je sloves in pa
napredne načine čebelarjenja ponesel v širni svet. Napredne načine čebelarjenja, ki so jih poznali rodovi gorenjskih čebelarjev. Anton Janša je deloval v dobi, ko je na Kranjskem kar vrelo od novih spoznanj, od novih doprinosov k čebelarskemu vedenju. Ni bil edini, ki k temu prispeval. Spomnimo se Skopolija, njegovega sodobnika. Spomnimo se Haketa. Spomnimo se Glavarja. In v bistvu so ti možje vsak po svoje in skupaj ogromno prispevali k prepoznavnosti kranjskega čebelarjenja in prispevali k čebelarski znanosti širom v svetu. To dobo je profesor Šalehar, ki ga danes žal ni med nami, poimenoval zlato dobo slovenskega čebelarstva. In osebno menim in predlagam, če smem z tega mesta, da bi se našla priložnost, da bi se vsi ti akterji tedani predstavili kot skupina, vsak s svojim doprinosom, ker kot skupina pomenijo, vsak je imel svoj pomemben doprinos, ampak kot skupina pa dejansko pomenijo velik poudarek pomenu našega čebelarstva v takratnem in današnjem času. Če smem še nekaj reči, v imenu Čebelarske zveze se zahvaljujem današnjima soorganizatoricama, spoštovanja vrednima soorganizatoricama tega simpozija, tega srečanja, to je Slovenski matici in pa Čebelarskemu muzeju. In želim temu simpoziju veliko uspeha in odmevnosti. Hvala lepa. Hvala lepa vsem pozdravljenim govorcem, predsedniku Slovenske matice, dr. Alešu Gabriču, direktorici muzeja, Čebelarskega muzeja Radovljica, doktorici Petri Pole in gospodu Antonu Tomcu, ki je tudi član Komisije za kulturno dediščino pri Čebelarski zvezi Slovenije. S tem je naš posvet o Antonu Janši na dan, ko se spominjamo in ko je tudi dejanski datum njegove smrti, na dan torej ob 250-letnici smrti Antona Janše odprt in vabim prvega referenta, gospoda Janeza Gregorja, da nam predstavi Antona Janšo, prvega učitelja čebelarstva. Janez Gregorj, seveda ga ne rabim predstavljati, je profesor biologije, zelo aktivno in dolgoletno deloval v Prirodoslovnem muzeju Slovenije, tudi poučeval in seveda zelo pomembno prispeval že zelo zgodaj k razpravam o našem okolju, njegovi ogroženosti, tako je že leta 1973 sodeloval pri nastanku zelene knjige o ogroženosti okolja v Sloveniji. Izvolite, beseda je vaša. Najlepša hvala za povabilo. Lep pozdrav. Lep pozdrav vsem. Omenili smo matico, začne pa ne trot. Ja. O Antonu Janši. Zdaj o preteklem čebelarjenju na Kranjskem bo poseben prispevek, zato samo nekaj besed o tem. Čebelarjenje je bilo na Kranjskem razvito že zelo dolgo nazaj. V bistvu smo Slovenci začeli čebelariti že
kmalu po naselitvi na našem ozemlju. Je pa zanimivo, no, da je bilo čebelarjenje razvito, je tudi v tem, da v starih urbarjih zasledimo, koliko medu, koliko voska se je z Kranjske prodajalo čez meje v tujino. Je pa, no, zanimiva stvar, da v starih avstrijskih pravilih tam je bilo določeno, da divjad pripada fevdalcem, ne, oblastnikom. In med divjad je šteta tudi čebela kot poseben črv. No, sreča je, da se tega, te zapovedi niso preveč držali, zato se je čebelarjenje razširilo tudi med podložniki in doseglo obseg, kakršnega danes okvirno poznamo. No. Največ čebelarjenja je bilo pa na Gorenjskem in pa na Koroškem. No, v 18. stoletju je pa prišlo do izjemnega napredka, ne v samem čebelarjenju, ampak tudi o poznavanju čebel, poznavanju čebelarstva. No in k napredku so prispevali zlasti naslednji trije možje po letnici rojstva, naštevam: Peter Pavel Glavar, Johannes Antonius Scopoli in Anton Janša. Je pa res, da je samo Peter Pavel Glavar govoril in pisal v kranjskem jeziku, tako da so ga poznali tudi preprosti čebelarji, da jim je lahko svoje nauke delil. Scopoli je pisal v latinščini, zelo pomembno delo je razprava o čebelah, disertacijo De Apibus leta 1770, kjer podrobno opisuje, kako je s čebelarjenjem pri nas v 17 postavkah, točkah, to na široko opisuje. No, Anton Janša njemu je pisal v nemščini in v bistvu on za domovino kot tako ožjo niti ni bil poznan, niti imel vpliva. Je imel pa velik vpliv v drugem čebelarskem svetu, če gledate recimo Eva Krein v svoji zgodovini obširno poroča o Janši in v bistvu vsi tuji avtorji ga hvalijo. No, čist na kratko o samem Janši. Rojni je bil na Breznici, na Gorenjskem, to je tam pri Žirovnici. V družini je bilo več otrok, pri hiši so bile čebele in on je že od malega bil seznanjen z njihovim življenjem. Nauke mu je dejal tudi seveda oče, ki je imel že odprej čebele. No, tole na sliki je Janšev čebelnjak pred zadnjo rekonstrukcijo. Leta 1766 je pa ta preprosti fant odšel z bratom na Dunaj, kasneje se je še tretji brat priključil, da bi se učil bakrorestva in pa slikarstva. Zdaj pa zelo pomembno, da pogledamo, kakšne razmere so bile tudi
drugod v, v, v Avstriji. Najbolj pomembna je nižja avstrijska kmetijska družba v Zgornjih Lužicah. Tam je bil glavni vodja te kmetijske družbe Adam Gottlieb Schirach. To je zelo plodovit pisec čebelarskih knjig. Takrat, ki je Janša prišel na, na Dunaj, je Schirach že kar nekaj knjig imel objavljenih. In družba kmetijska oziroma vodstvo je dalo pobudo, da bi no, prvo so na vlado na Dunaju so naslovili pobudo za kako bi se, kako bi napredovalo čebelarstvo v, v, v državi. Ne. To pobudo so poslali vsem dednim deželam, tudi na Kranjsko. Dali so pa tudi pobudo, da bi ustanovili čebelarsko šolo. To pobudo je čebelarska, je, je dunajska vlada poslala na vse, vsem, vsem dednim deželam in član kmetijske družbe v Ljubljani, ki je bila ustanovljena leto prej, je bil tudi Peter Pavel Glavar in njemu so zaupali vse čebelarske zadeve, da je on to urejal in tudi za, ta, za odgovor na ta dopis so prosili njega. To dopis je prišel v začetku leta 68. Glavar se je lotil pisanja, napisal zelo obširen odgovor, kjer odgovarja na, na napotke, ki jih je dobil, nekatere tudi kritizira in obširno poroča o načinu čebelarjenja, o čebelarstvu na Kranjskem. No, prej sem že rekel, da je bila pobuda strani Korneljužiške družbe, da bi ustanovili čebelarsko šolo na, na, no, na Dunaju. Na, prosili so tudi, da bi dobili čebelarja, ki bi na tej šoli delal. No, ta pobuda je šla leta 68 in prijavil se je za učitelja čebelarstva tudi Anton Janša. In mogoče na veliko začudenje je bil sprejet. Naslednje leto 1770 pa ga je cesarica Marija Terezija imenovala za učitelja čebelarstva na novo ustanovljeni šoli na Dunaju. Zdaj, Janša je kot preprost fant pri 32 letih šel na Dunaj in v bistvu se je moral ta prvo nekoliko bolj izobraziti, naučiti nemškega jezika in to, tega dela se je seveda skrbno lotil in že, že
Leta 1771 je izdal knjigo Razpravo o rojenju. Ta je bila kasneje prevedena tudi v slovenski jezik. Druga knjiga je pa žal izšla šele po njegovi smrti, ker on je 73. leta umrl in izšla je šele 75. leta. Zato je poskrbel njegov učenc. No in knjigo je prevedel župnik Goličnik leta 92, tako da je to prva objavljena knjiga, ne, celo druga, ja, da ne bo napotna, ker Danko je prej prevedel. No, toliko na kratko, rekli so, da ne smem prekoračiti 20 minut, bom pa mogoče še prej končal, če ima kdo kakšno vprašanje. Ja, če ne, se vam... Pardon. O Antonu Janši danes, to je treba nekaj reči. On je zelo čislan, zelo spoštovan v tujini. Zdaj doma smo bili Kranjci, Slovenci, bolj pozno seznanjeni z njegovim delom. No in v današnjem času se ga je najbolj temeljito lotil pokojni profesor dr. Jože Rihar. On je napisal knjigo na čebelarjenje v nakladnem panju, to je 75. leta, to bo zdaj malo 50 let. In on je v bistvu edini, ki je res preštudiral vse, kar je Janša rekel o panjih in o načinu čebelarjenja. In te Janševe naklade, podklade, medklade, to Rihar pojmuje kot začetki nakladnega čebelarjenja, da so se začeli pri nas. No. In potem seveda je nakladno čebelarjenje prevladalo v svetu. Kasneje po Riharju, no, žal profesor Šalaharja ni tukaj, on je zbral res zelo veliko pisanih dokazov oziroma pisanih pričanj tujih avtorjev o Antonu Janši, predvsem o njegovih knjigah. Drugač pa opažam, da se bolj malo obračamo na Janšo, da ga premalo cenimo, da bi morali, mislim, v čebelarskih vrstah več govoriti o tem, kaj je že on rekel in kaj še danes velja. Najlepša hvala. Če dovolite, profesor Gregori, bi mogoče jaz samo občinstvu še povedala, no, da v Čebelarskem muzeju dejansko hranimo dve repliki Janševih panjev, tukaj gospod Gregori omenil, in sicer gre za prav posebne panje. Janša je v teh svojih dveh knjigah zelo enostaven način, zelo sistematično opisal določene stvari, ki so v tistem času rekla pionirske. No? In v bistvu je izdelal obrutal tudi neke take vrste panj, ki je v bistvu kot tistih časih so imeli kraniče in seveda čebele gradijo vsati vidno odgore in osvalo. To pomeni, tako je čebelar v bistvu odprl panj, jaz podrezal to sadje, čebele so šle kaput in seveda pobral nekaj sadje ven.
Janša je pa razmišljal o tem, da naredi panj v takih različnih nivojih in to repliko imamo tudi mi izdelali na Čebelarskem muzeju in na ta način v bistvu dejansko lažje pridobi, njegov moto je bil, ne morim čebele, zato da jih ohranjam za prihodne rodove. Tako da, če boste prišli v Čebelarski muzej, povabljeni tudi, da si ogledate te dve replike. Hvala dr. Bole za to intervencijo, seveda hvala tudi referentu, gospodu Janezu Gregoriju. Še enkrat aplavz. Je pa premišljeno, da bomo seveda predavanje predstavili v sklopih oziroma predstavitve na posvetu in da bo potem sledila tudi diskusija po vsakem posameznem sklopu. Tako da lahko svoje vprašanje prihranite tudi za pozneje. Zdaj, kot je bilo že omenjeno, je žal se zaslužni profesor, dr. Andrej Šalehar, opravičil, žal je odsoten, je pa najbolj pridno poslal takoj svoj prispevek in prosim, če ga tu predstavimo, nikakor ne bom mogla povzeti slikovitosti in tudi izjemne strokovnosti, s kakršno bi lahko svoj referat predstavil dr. Šalehar, bom pa vsekako predstavila neko prezentacijo in pa tudi to, kar je zapisal. Samo toliko se upravičujem, da vzpostavim še tole. Seveda profesore zaslužnega profesorja dr. Andreja Šaleharja ni potrebno posebej predstavljati, prav vsi ga poznate, profesor na biotehniški fakulteti na oddelku za zootehniko, avtor številnih knjig, že leta 2017 je izdal dve različici biografije in bibliografije, del o Antonu Janši, leta 2019 pa je šla tudi prva in kasneje tudi dopolnjena izdaja knjige Anton Janša, prvi učitelj čebelarstva, v kateri je, kot je bilo že tudi tukaj omenjeno, zelo pregledno povzel zelo različne vire in pričevanja o Janši ter jih tudi kritično preveril. Tokrat pa je pripravil prispevek Anton Janša in kranjsko čebelarstvo v rokopisu Ulderika Fantellija iz leta 1780. Pozneje me je prosil, da to ni ta njegov prispevek, naslovimo kot prva spoznanja, kar pomeni, da ga bo seveda še dopolnjeval. Naj uvodoma morda povzamemo njegov referat. Duhovnik Ulderico Fantelli je rojen 14. marca 1706 v Dimaro v Val di Sole in tam je umrl 27. februarja 1784 kot žrtev kuge. Ukvarjal se je tudi s čebelarstvom. Leta 1780 je napisal razpravo o čebelah z naslovom Znani in praktični nasveti o čebelah in njihovem gojenju, ki so potem povzeti pri različnih avtorjih, ki jih je te svoje nasvete povzel po različnih avtorjih, in leta 1708 jih je duhovnik Ulderico Fantelli zbral. Ta knjiga je okrog 240 let ostala v rokopisu. Rokopis je lepo ohranjen in se nahaja v župnijskem arhivu v Dimaru. Razpravo o čebelah je kritično raziskal entomolog in apidolog dr. Paolo Fontana leta 2020. Fantelli je čebelarsko znanje prenesel tudi iz kranjskega čebelarstva in od Antona Janše. Pri tem navaja čebelarsko tehniko, prah omatice stroti v zraku,
funkcijo trotov in Janšev pan Kranič, ki je bil vzor za Fantelijev pan. Tu je že nekaj podatkov, ki sem jih navedla o avtorju tega rokopisa, ki je bil izdan po 240 letih. In zdaj razprava. Rokopis v čebelah Udalrika Fantelija. Fantelij poroča, da je rokopis razprave o čebelah, ki jo je napisal don Udalrika Fantelij po letu 1983, shranjen v župnijskem arhivu v Dimaru. Fontana najbrž je mislil, tu je napaka v avtorju. Fontana poroča, da je rokopis razprave o čebelah, ki jo je napisal don Udalrika Fantelij, shranjen v župnijskem arhivu v Dimaru. Razprava je bila napisana leta 1780 v italijanščini, na 80 straneh na pergamentu. Ohranjenost rokopisa je nasplošno dobra, sestavljen je iz uvodne strani z naslovom in uvodnim posvetilom, kazalom, vsebino, ki je razdeljena na 32 poglavij ali odstavkov, na koncu pa sledi tudi indeks. Na naslovni strani je dodanih nekaj tujih zapisov, verjetno so jih dodali kustosi. Naslov in uvodno posvetilo je na strani 34. Zdaj pa še nekaj odlomkov iz tega. Dragi bralec, če imaš boljše informacije od teh, prosim, da mi jih jasno poveš. V nasprotnem primeru uporabljajte te zapiske z menoj. Aristej je jokal, ker je videl, da so čebele z vsem rojem zapustile zdaj že mrtve panje. Tudi vam svetujem, če ne želite žalovati za svojimi zapuščenimi satnicami, da pogosteje pogledate, kaj je napisano na teh straneh. Takole Fantelij leta 1780. Avtor torej že v uvodnih stavkih poudarja znanje o čebelah, ki je zbrano iz poskusov Širaha, Blasiere, Wildmana, Janše in drugih avtorov. Kot je bilo že omenjeno, je bil rokopis objavljen leta 2019. In zdaj glede poimenovanja Antona Janše v tem rokopisu. Besedilo razprave o čebelah so poimenovanja Antona Janše sledeča. Najprej v uvodnem posvetilu na strani 34. Nato v 59. sprotni pripombi, prav tako na strani 34, kjer je predstavljen Janša. Besedo je težko prebrati in mogoče jo je razvozlati kot Janscha, torej Anton Janscha. On preprosti kranski kmet, neutrudni čebelar, ki je bil na Dunaju imenovan za predavatelja v tej panogi leta 1771. Torej, tu je napaka, pravilno bi moralo biti 1770. Opozoval je oploditev matice in tako širil znanje o temeljnih dogodkih, ki spremljajo matico z zalegom. Nadalje je Anton Janša omenjen na strani 36 in sicer sledeče. Janša v drugi knjigi Popolni nauk o čebelarstvu nasplošno piše o vosku. In Fantelij je te njegove zapise še dopolnil. Prav tako je Anton Janša omenjen na strani 38, kjer opisuje praho matice po Janši. Fontana, ki je ta rokopis kritično raziskal in pregledal leta 2020, je ugotavljal sledeče.
da sta bila Fantelju zvezdi stalnici, torej najpomembnejša vira čebelarskega znanja, Adam Gottlob Schirach, živel od 1724 do 1773, in Anton Janša, za katerega vemo, živel med 1734 in 1773. Fontana tudi piše v svoji kritični raziskavi Fanteljeve razprave v čebelah, da nemščino in slovenščino v tem rokopisu oziroma v tej izdaji zlahka opazimo v nekaterih izrazih, ki jih Fantelji prenaša iz teh jezikov, ker zanje v italijanskem jeziku ne najde ustreznih. Nadalje Fontana še ugotavlja, pri poudarjanju Schirachove tehnike čebeljarjenja z umetnimi roji ni omenjen Janša in kranjsko čebelarjenje, kar omogoča sklepanje, da Fantelji morda ni črpal tega znanja tudi iz Janševe prve knjige razprave o rojenju čebel iz leta 1771. Medtem ko enako ugotavlja Fontana pri raziskavi rokopisa, da pa Udalerico Fantelli za mnoge vidike čebelarske tehnike pa zaupa Slovencu Antonu Janši. Ob tem ne poroča Fontana, da so Janša in drugi avtori prve zlate dobe kranjskega čebelarstva, kot to imenuje dr. Šalehar, poznali preprečevanje naravnega rojenja, pomen prostora za čebele v panju, nakladno čebelarjenje, o katerem smo že slišali, za preprečevanje morjenja čebel in drugo že v času, torej do leta 1780, preden je Fantelji pisal razpravo o čebelah. Omenja pa Fontana, ko raziskuje kritično ta Fantelijev rokopis, da piše Fantelji o odkritju skrivnosti oploditve čebele matice, kjer poudari Fontana, da je to najbrž treba v celoti pripisati slovenskemu čebelarstvu. To so bile neizkušnje, nenapisano znanje starih korenskih čebelarjev, in prvi na svetu, ki je to objavil v kranjski entomologiji leta 1763, je bil Skopoli. Fantelji je v tem svojem rokopisu, ki ga je raziskoval Fontana leta 2020 in o katerem v tem referatu razpravlja tudi profesor dr. Andrej Šalehar. Torej Fantelji je črpal podatke o prahi matice struti med letom v zraku iz Janševih knjig, kjer je dodano, da matica oplodi več trutov, da se matica vrne v panj z belo nitko, ki je visi iz zadka, kar je določeno znamenje oploditve, in da matica po oploditvi ostane plodna, dokler živi. Ob tem raziskovalec Fantelijevega rokopisa Fontana tudi poudarja, navajam, slava Skopolja je bila v resnici vedno povezana z njegovimi naravoslovnimi študijami. Prvo je razvozlal eno največjih skrivnostni znanosti po antiki od začetka 19. stoletja, to je oploditev čebelje matice. Prav tako Fontana ob branju Fantelijevega rokopisa ugotavlja, da so bila Schirachova čebelarska znanja, da so kar hitro vstopila v svet čebelarstva, medtem ko so, tako Fontana, Skopoljeva in Janševa le počasi presegala dežele nemške in slovanske kulture. Šele 90 let po Fantelju, torej okrog 1870, je ta znanje v Italijo prenesel Luigi Sartori. Kar je še zanimivo glede Fanteljevih omemb Janše v svojem rokopisu, njegovem rokopisu, je, da Fantelji pojasnjuje tudi pravo funkcijo trotov, kar nedvomno povzema po Janši,
da ponuja dva modela panjev iz lesa in četverokotnega iz slame. Pri lesenem se zgleduje po slovenskem Janševem panju Kraniču, ki je dolg 79 cm, širok 32 ali 37 cm in visok 16 cm. In še zaključki te raziskave oziroma tega prispevka dr. Šaleharja. Razprava o čebelah, Fanteljeva razprava iz leta 1780, je ostala v rokopisu 240 let in je objavljena leta 2019. Fontana leta 2020 v avtorja v objavi svoje raziskave rokopisa poimenuje, torej Fantelija, navajen pogrešani plemeniti oče italijanskega čebelarstva. Pomemben del vsebine razprave o čebelah je pri Fantelju nedvomno prenos čebelarskega znanja, kranjskega čebelarjenja in Antona Janše. Povezan je s čebelarsko tehniko, praho matice stroti v zraku, funkcijo trotov in kraničem. Za pojasnitev širjenja, še posebej začetnega Janševega čebelarskega nauka po svetu, je Fanteljeva razprava o čebelah nov prispevek za nas, ki dopolnjuje dosedanje poznavanja zgodovine slovenskega čebelarstva. In dr. Šalehar vsekakor poudarja, da bi morali tukaj nadaljevati tudi raziskavo. No, in tukaj je še navedeno, kot lahko vidite na prezentaciji, da je Fontana pri svoji raziskavi, kritični raziskavi Fanteljevega rokopisa leta 2019 zaprosil za pomoč gospoda Šivica pri branju in razumevanju Janševih knjig in takrat je bila napisana in gospodu Fontani poslala tudi študija, ki je navedena tukaj. Seveda sem lahko zgolj povzela ugotovitve profesorja dr. Šaleharja, upam, da dovolj korektno, vsekakor pa bo veliko več lahko povedal še gospod Šivic. Torej, tukaj so navedeni še zaključki, ki sem jih že prebrala, o pomenu Fanteljevega rokopisa, tudi za poznavanje naše zgodovine čebelarstva in tudi Antona Janše. Hvala za pozornost. Zdaj verjetno je težja razprava, če referenta ni med nami, vendar pa je to tudi kar za zelo zanimiv in izzivalen prispevek za diskusijo, ki bo sledila po naslednjem prispevku, po naslednjih dveh prispevkih. Najprej vabim gospoda Francija Šivica, Janša in prevažanje čebel na Ajdovo pašo. Na kratko, gospod Franci Šivic je, si ga poznate, zauzet čebelar, univerzitetni diplomirani inženjer gozdarstva. Kot čebelar se najpogosteje pojavlja v javnosti, velik ljubitelj narave, lepote, ki ga obdaja, tudi zelo znan fotograf, prepričana sem, da nam bo marsikaj tega prikazal tudi danes. Izvolite, gospod Šivic, beseda Hvala. Je vaša.
Lepo pozdravljeni. V prvem posnetku vam prikazujem portret Antona Janše, ki ga naslikal Branko Čušin, amaterski slikar, že pokojni iz Koroške Bele. Mogoče je bolj danes poznan njegov sin Gregor Čušin, ki je pa dramski igralec in dostikrat, skoraj vsak dan ga slišimo lahko po radiu Mišče. Branko Čušin je zelo raziskoval življenje Antona Janše, tudi kot slikar ga je to zanimalo. Veliko so se potem pogovarjala o Janši, veliko sem mu jaz povedal, kar so vedel, tudi on je pozvedoval in povedal svoje mnenje. In zanimivo, nekega dne se je lotil posebne slikarske tehnike. Tisto, kar sem prej pokazal, je bila akrilna tehnika slikanja. Tole zdaj kažem je pa, tako je on poimenoval, propolis art, slikanje za propolisom. Pogruntal je, kako se lahko propolis topi v alkoholu na različne načine, da potem dobi različne nijanse, te rjave barve, kar lahko potem uporabi za slikanje. In mi je večkrat rekel, gled, če ti gledaš tole sliko Antona Janše, jo občuduješ, a lahko je pa tudi vohaš, ker lepo diši. Frančišek Ruina je prevedel drugo Janševo knjigo, ki je bila potem objavljena leta 1906. In v 16. poglavju te knjige je torej opisal prenašanje in prevaženje čebel. To je moja tema, pravzaprav. Zanimivo, da so prenašali čebele, čebelarji, v posebnih nosilih, kot vidimo na tej desni sliki. To je bilo kar težko pravilo, ne, da so se zagrizli v strmine iz nižin v višino in to je tehtalo, tele štirje panji so po mojih tehtali tam blizu 50 kil, če ne več. Ampak pri tej sliki, pa pri obeh slikah pravzaprav, pa je nekaj zanimivega. Namreč, ne samo pri teh slikah, tudi pri mnogih drugih iz tistega časa, recimo, ko je nastala fotografija, pred 100 leti in nekoliko več, so se čebelarji vedno slikali, vsaj kar sem jaz videl do zdaj, v najlepših oblekah, ki so jih imeli. Tale desno celo v narodni noši. Kar pomeni, da so cenili čebele tako zelo, da je edina domača žival, ki zasluži tako spoštovanje, da se takrat, ko se slikaš z njo ali v njej, oblečeš najlepšo obleko. To prenašanje se je dogajalo v času, ko je cvetela v hribih resa, spomladanska resa. Namreč, čebele so bile običajno proti koncu zime že kar lačne in da bi po jih poživili in okrepili, pa da bi začele tudi čim prej rojiti, ker takrat je bilo rojenje pomembna zadeva, so jih peljali na to, oziroma nosili na to pašo. No, zanimivo, da ta način, da so se oblekli v te lepe obleke, kot da so se slikali, ne, so nekateri naši umetniki uporabili pri svojih slikah. Recimo Gaspari ima kar dve tahi lepi sliki, slučajno jo nimam tukaj, ki prikazuje to prenašanje, tako lepo prikazano. In pa tudi dan danes, recimo tole iz Bele krajine, je en slikar, oziroma en čebelar naročil, da mu je slikar narisal veliko sliko na steno. Tako da, tako človek pride k njemu to zagleda. No, zanimivo pa še to, da je ta fotografija, ki jo kažem tule desni strani, mislim, da je desna, vaši desni, ja. Ta fotografija zbudila veliko zanimanje tudi tujini. Ta naš motiv, ne, je tudi mene, bi rekel, pretresel in sem jo uporabil tam leta 2002, ko smo pripravljali svetovni čebelarski kongres v Ljubljani. Jaz sem bil takrat predsednik pripravljalnega odbora za ta kongres
In že pred tem sem bil na večjih teh mednarodnih kongresih pod pod Apimondijo, sem videl, da so da je bilo veliko truda za organizacijo kongresa, da pa so se organizatorji premalo potrudili, da bi promovirali kongrese. Prišlo je, ko sem računal, nekako 1000 obiskovalcev na te kongrese, pa sem rekel, to bi bilo treba povečati to število. Mi moramo to nekaj narediti, nekaj tazga narediti, da bomo to povečali. In kako? Poznal sem urednike vseh večjih svetovnih čebelarskih revij in sem se z njimi dogovoril, da ko bomo mi pripravili kongres, jim bom pošiljal članke, ne toliko o promociji, ampak o Sloveniji. O slovenskem čebelarstvu, o lepoti Slovenije in tako naprej. In sem napisal v enem letu približno 40 člankov za vse te večje revije po svetu, tudi za japonsko revijo, ki so bili objavljeni. Pri vsakem članku pa tudi po 5-6 dobrih fotografij. In ravno tale fotografija, ki jo zdaj gledamo, ne, sem naredil, niti nisem vedel, kakšen uspeh bo imela. Ta način prevažanja, prenašanja čebel, ne, v narodni noši. Oblekla so se jaz in žena v narodno nošo, si nadela krajniče na ramo, se postavila pred tole lepo kapelico nad gozdom Martuljkom gor in na samo sprožic to posnela. In to sem poslal. In tako je bilo to objavljeno prvo v Beecraft, angleški, glavni angleški reviji, kot vidite tu na tej sliki, potem pa še mnogih drugih, recimo Deutsches Bienenjournal, potem Ap Italia, potem Vita Apicola, španska in potem še slovanski narodi. To je bilo potem kar veliko. Ne? In moram reči, mi smo dobili 2000 obiskovalcev iz tujine. 2000. 100% več kot pa prejšnji, na prejšnjih kongresih. No, velika zahvala je bilo ravno tem člankom in pa tem fotografijam. Zanimivo, ne, prevažanje na pašo z posebnimi vozovi, pa tudi tu vidite, ta možaka sprede pri volu je oblečen narodno nošo. Celo tukaj so se slikali. Janša je v svoji knjigi narisal voz, s katerim predlaga, da se prevaža. Verjetno ni bil to njegov izum, najbolj so to že poznali gorenjski čebelari prej, ampak zanimivo je pa to, namreč takrat niso poznali še vzmeti. Panik se prevaže, pa zlasti takrat ni bilo asfalta, po slabih cestah se tresajo in on je tu narisal, kot vidite, gor voz, ki ima spodaj dve vzdolžni lehi. A se vidi moja puščica? Vidi. Se vidi? Ja. No, gledajte, to so te dve lehi, ne? Potem sta dva stebrička tu zadaj, dva spredaj, dve verigi in tu ležita spet dve legi in tu gor se naloži panje. Zdaj pokazal pa, aha, še to. Predno, predlaga Janša, predno boste naložili panje na vozove, računajte se bodo tresli, dajte skozi satje, torej dvignite zgornji del in skozi satje porinite dve ali tri šibe, dolgi, in potem bo čebele to satje utrdile z voskom in med vožnjo bo to bolj stabilno. To je len tak prikaz, če bo larek je dvignil zgornji del in vidimo satje, kako visi dol, ne, in skozi to šibo dvigniti. Potem se to ne trese tako zelo in je manj nevarnosti, da se satje sesede. No, tole vidimo zdaj lepo na tem vozu. Teh voz je kar nekaj v Sloveniji, recimo v Čebelarskem muzeju v Radovci je že en tak, pa tudi drugod, so privatni lasti so v glavnem. Vidite, ta spodna leh, pardon, prejšnji, spodna leka, ne, potem ta dva stebrička, to je zadnji del, veriga, dve kratki verigi, tu pa spredaj in to se potem guga takole, ne, se guga. Zamašili so žrela panjev, običajno kar smrekomevi vejicami in je tu zgori trdno povezali. Vozili so z konji ali z voli.
Če so imeli dolgo pot, recimo zanimivo so šli Gorenci včasih tudi na Štajersko, na Ajdovo pašo. Torej vozili so na Ajdovo pašo. Torej na jesensko, pomladansko reso nosili v hribe, tu pa vozili. In če so recimo prišli proti večeru, da niso prišli na cilj proti večeru, potem so konja spregli, voz še prej zapeljali nekaj stran z ceste, prenočili in drugo jutro nadaljevali pot. Janša tudi pravi, da kdor nima tazga voza, primernega za prevažanje čebel, lahko uporabi tudi navaden voz, vendar naj vsaj spodaj pod panje položi otepe slame, da bo kolikor tok namehkan. Ko je prišel Janša na Dunaj, tam seveda so takrat čebelar glavno v koših, spletenih iz slame, in je on potem začel vajati svoj panj, je videl, da pač prevažanje tam ni poznano. Rekel, pa to nemogoče, da ne prevažate, pa vendar je na Moravskem polju toliko ajde, 20 km ven iz Dunaja proti severu, proti Češki, pa ne izkoriščate te paše. Mi to izkoriščamo. Vedel je tudi to seveda, da ajde nam je bil vsako leto. Kajti od vremena ajde zelo odvisno. Tule vidimo ajdo cvet in pa noter tisto rumeno, te bunkice, to so medovniki, so zelo na površju in če je vreme, recimo zelo vroče, suho, pa še kakšen veter, to suši, najde potem ne medi preveč. Če pa so pogoji odlični, se pravi temperatura prava, rekli so včasih, da mora biti temperatura taka, da lahko spite samo pod rjuho, da ne rabite druge po noči. In da ni vetra, zjutraj pa kakšna meglica, takrat pa odlično medi. Ko sem pripravljal pred 15 leti eno video, ne video, ampak multimedijsko predstavitev Janše, po urna oddaje, sem šel za 2 dni na Dunaj. Sprejel me predsednik dunajskih čebelarjev. No, a pa je to zdaj? Sprejme je predsednik dunajskih čebelarjev in mi je razkazal točke, kjer se je Janša nahajal takrat na Dunaju in šel se tudi na Moravsko polje in je ravno cvetela ajda, ki se je fotografiral in se je prej pokazal. Janša tudi pravi, da so vozili, oziroma to je pa že potem glavar povedal, da so vozili gorenjski čebelarji že spomladi z vozovi tudi na reso, na Zgornje Jezersko. Prišli so tja in so potem pustili čebele kar tam celo poletje, do 15. avgusta, do velikega šmarna. Da bi čebele bile zavarovane, so naredili takele zasilne čebelnjake z nadstreškom. Potem so pa naložili, torej ošmarno, panje na vozove, in jih peljali na Ajdova pasišča, recimo okolice Škofje Loke in pa okolice Ljubljane, nekateri pa tudi na Štajersko. No, toliko bi bilo o Janši, zdaj bi pa samo še nekaj o Ajdi povedal. Ajda je, po moje smo Slovenci pa Japonci tistih, ki imamo Ajdo najrajše. Drugi narodi to manj poznajo, Italijani skoraj nič, bi rekel. Nekdaj so jo ogromno sijali, po Gorenjskem in po Koroškem, ne, so to tudi pesem poje, sejo jo pa takoj, ko požarne pšenica. Zorjejo strnišča, posejo ajda in ajda v skali v parih dneh in že čez 30 dni začne cveteti. Potem traja paša tam 15 do 2 tedna do 3 tedne, vzori pa potem še naslednjih 15-20 dni in praktično po 2 mesecih od setve jo lahko že požanjajo in omlatijo. Prej posušijo pa omlatijo. No, takole zgleda recimo ajdovo seme v košari in ženice so včasih seveda to žele z srpi, danes pa to z kombajni. Hrana iz ajdove moke je zelo različna, včasih je bilo v glavnem kruh in pa žganci,
Danes je pa teh izdelkov vedno več. Vsako leto, ki novega pogruntajo, med drugim tudi že pašta, ne, je tudi že ajdova. Tole so pa žganci in jaz, ko sem bil majhen, star 6 let, sem me poslal z Ljubljane k stari mami, vsako jutro smo jeli ajdove žgance. Ker stara mama rekla, če boš delal, ne, moraš biti fejs sit, ajda ti bo dala pomoč za cel dan. Tako, hvala lepa. Hvala, gospod Franci Šivic. Verjamem, da bo tudi še kakšno vprašanje po zaključku tega cikla. Zdaj pa vabim dr. Ivana Smiljaniča. Od leta 2019 je zaposlen kot mladi raziskovalec na Inštitutu za novejšo zgodovino. Poleg vprašanj kulturne zgodovine se ukvarja z raziskovanjem stečajev na Slovenskem v obdobju med letoma 1868 in 1941. Posebej smo ga povabili, tako da smo zelo hvaležni, dr. Smiljanič, da ste se odzvali, da predstavi čebelarjenje tudi iz vidika gospodarske panoge na Slovenskem v 18. stoletju. Izvolite. Hvala lepa, pa sicer se zahvaljujem za doktorski naziv, ampak trenutno ga še nimam, sem še magister zgodovine. Ampak se zahvaljujem za to vabilo in mi je veselje, da bom poskusil predstaviti nekaj, kar sem jaz zbral iz raziskovanja. Začel bi z eno kratko predstavitvijo gospodarstva v 18. stoletju na Slovenskem. Torej, nekako v sredi tega stoletja je bilo približno 90 prebivalcev kranjske kmetov, ki so bili podložni svojim zemljiškim gospodom. Glavne poljščine so bile, torej, poleg že omenjene ajde, še oves, ječmen, proso, riž, pšenica, tudi sadili so repo, korenje in tako naprej. Od sadja so bila najpogostejša jabolka, breskve, marelice, na primorskem agrumi. Glavna prehrana je temeljila na ajdovi moki, medtem ko krompir, čeprav ga povezujemo z Marijo Terezijo, pa se ni močneje uveljavil do konca stoletja, to je razširil se je šele kasneje. Pomemben del svojih žit je Kranjska izvažala, predvsem skozi pristanišči Trst in Reka. Živinoreja je bila skromnejše razvita, ampak tudi je obstajala, torej prevladovala je govedo, ovce, prašiči in perutnina. Kmečki stan je bil bolj kot neodvisen, še vedno od precej preprostega, tudi razmeroma neučinkovitega orodja. So pa zato iskali stranski zaslužek tudi v domači obrti in prevozništvu. Svoj razmah je pa seveda doživljal tudi čebelarstvo. Torej, kot smo že slišali, tako da se ne bi tukaj preveč poglabljal ponovno, je eden osrednjih problemov, ki je takrat pestil razvoj čebelarstva na Slovenskem, je bilo pomankanje čebelje paše za obdobje od zgodnje pomladi do poznega poletja. In do 18. stoletja je bilo to že deloma razrešeno s sajenjem ajde, ki je pač podaljšala čebeljo pašo do poznega poletja. Še vedno pa je ostalo prisotno tudi prevažanje panjev najprej med Resje v hribe in potem nazaj v dolino, pač v skladu s cvetenjem Resja spomladi in ajde v poznem poletju. Ena podrobnost, ki bi jo tukaj jaz dodal, da niso bili tako redki spori med čebelarji, ki so hoteli na istem kraju postaviti po več panjev. Skratka, če je bilo prišlekov preveč, potem za čebele ni ostalo dovolj medonosnih rastlin in to je potem povzročalo prepirje, bodi si med čebelarji ali pa med čebelarji in lastniki teh zemljišč. In izpričano je, da so ti prepiri lahko postali zelo napeti in da so lahko vodili tudi v razbijanje, dušenje in zažiganje tujih čebelnjakov. Potem še ena lastnost čebelarjenja v tem obdobju je bilo vprašanje tega morjenja čebel, ki je zdaj pač preseženo in proti čemor se je Anton Janša tudi boril.
Eden od razlogov za to pobijanje je bilo tudi gospodarsko, namreč posledica strahu, da bi se čebele sicer preveč namnožile in da bi potem pridelale več medu, tako da bi cena medu padla. In posledica tega morjenja je bila, da so na Kranjskem vsako leto pobili verjetno več tisoč čebeljih družin in so morali vsako leto kupovati nove roje, ki so jih običajno dobivali na Koroškem in Štajerskem. No, potem Peter Pavel Glavar, verjetno drugo največje ime čebelarstva po Antonu Janši, je recimo zapisal, da je Kranjska med vsemi avstrijskimi deželami najbolj primerna za širjenje in gojenje čebelarstva, predvsem zaradi svojih bogatih pašnikov. Na Slovenskem je bilo čebelarstvo najbolj razvito na Gorenjskem in Koroškem, kot smo tudi danes že slišali. In predvsem v Ljubljanski kotlini, kot je Glavar nekako definiral to najbolj živahno področje s čebelarstvom, je sicer manjkalo spomladanske paše, ampak je opozoril, da je vseeno donos precejšen zaradi velike količine ajde. Medtem, ko so bili gorati predeli Gorenjske bogati z resjem in ostalim planinskim cvetjem in zato idealni za spomladansko čebeljo pašo. No, na Dolenjskem je Glavar rekel, da so čebele dale manj medu in vendar so pa ustvarile zato več rojev. O Notranjski pa je ocenil, da je pokrajina hribovita, gola in vetrovna, tako da je za čebelarjenje malo primerna. No in kot povzema recimo pomemben raziskovalec čebelarske zgodovine France oziroma Stane Mihelič, je bilo čebelarstvo močno razširjeno na Koroškem, Štajerskem, Dolenjskem, Gorenjskem, delu Notranjske in na Tolminskem, manj pa v Istri, na Primorskem Krasu, v Beneški Sloveniji in Reziji, predvsem zaradi podnebnih in neugodnih pašnih razmer. Zdaj, na žalost pa neke točnejše statistike, ki bi nam podrobne predstavila podobo čebelarjenja v tem obdobju, ni, ker v tem obdobju je še niso sistematično zbirali, tako da najzgodnejši podatki statistične narave so šele iz prve polovice 19. stoletja. No, ko je Peter Pavel Glavar opisoval, katere so največje težave pri nadaljnem razvoju čebelarstva na Slovenskem, je izpostavil siromaštvo kmetov, predvsem tistih z Dolenjske, ki da si ne morejo privoščiti ukvarjanja s čebelarjenjem. In kot je napisal, je z izjemo večjih posvetnih in cerkvenih posestov bilo med kmeti le malo panjev. Tako da je bilo na Dolenjskem, čeprav so bili pogoji ugodni, zgolj desetina čebel, ki jih je bilo najti na Gorenjskem. In tudi, če bi dolenjski kmetje hoteli kupiti čebele, bi morali na dolgo pot iti kupovati na Gorenjsko, Štajersko ali Hrvaško. Torej, vladajoči sistem v tem obdobju je bil še vedno feudalizem, tako da se zastavlja vprašanje, kako se je čebelarstvo vklapljalo v ta sistem. Že ko so nastajala zemljiška gospodstva v zgodnjem srednjem veku v zametkih feudalizma, so pod okrilje zemljiških gospodov padle tudi pravice do gmotnih koristi čebelarjenja. Tako da slovenski orbari omenjajo precej dajatov podložnikov v medu in vosku in pa tudi v panjih nekako od 13. stoletja naprej. V primerjavi z ostalimi dajatvami sta bila med in vosek sicer razmeroma obrobnega pomena, omenjata se zelo pogosto, a vendarle so prisotna marsikje. Čebelarski pridelki so bili tudi del desetine, torej dajatve, ki je pripadala cerkvi, in desetina se je delila na veliko, ki je obsegala polske pridelke, in malo, ki je obsegala živalske pridelke, tako da oslednjo so sodili tudi panji, pa kot je že bilo omenjeno, čebele so po takratni avstrijski zakonodaji res sodile pod divjad. Številna zemljiška gospodstva so se za čebele v tem obdobju zanimala predvsem zato, ker je takrat raslo povpraševanje po pridelkih. Torej, vosek je bil osrednja surovina za sveče, ki so jih uporabljali kakopak v številnih gradovih, samostanih in cerkvah. Med pa je imel velik pomen kot tako rekoč edino dostopno sladilo, ki so ga uporabljali v peki in medičarstvu. Uporaba medice se je ravno v tem stoletju precej razmahnila po Slovenskem in je nekako takrat iz pijače vseh slojev
postala predvsem pijača revnih. Nekatera gospodstva, ki so razumela dobičkonosnost čebelarjenja, so ga skušala po posestvih razširiti s tem, da so najprej bila precej popustljiva pri raznih obdavčitvah in dajatvah. Potem po nekaj letih, ko se je čebelarjenje že razmahnilo med podložniki, pa so te dajatve uvedle. In ta projekt se je izkazal za precej uspešnega, je tudi prispeval k širjenju čebelarjenja. Tako da se omenja ta čebelarjenje v številnih urbarjih osrednjeslovenskih gospostov, tudi v štajerskih gospostvih in na tolminskih, in pa tudi na nekaterih cerkvenih posestvih. Številni župniki in samostanski menihi so se ukvarjali s čebelarjenjem. Recimo en nam bližnji primer so bili jezuiti na gradu Fužine. Seveda pa je ta razvoj čebelarstva na fevdalnih posestih spremljalo tudi več težav. Že tako je bilo omejeno predvsem na vele posestva. Mali in revni kmetje, kot omenjeno, v glavnem niso imeli ne časa, ne denarja, da se s tem ukvarjajo. Na drugi strani je problem predstavljalo tihotapljenje predelkov, ki so ga izvajali nekateri kmetje. Recimo za Kočevsko je ta pojav izpričan že v 16. stoletju, ko se je nadvojvoda Karel pritoževal, da podložniki več krajevnih gospostov tihotapijo med drugim tudi med in vosek v Bakar na Hrvaško. Potem so bili problem tudi še prekupčevalci z medom, nad katerimi se je pritoževal glavar. Ponavadi so že med letom ponudili denar čebelarjem za pridelek medu, ki bo šele prišel. In zaradi tega so čebelari postali precej razsipni in neodgovorni, lahko so uničili tudi najboljše panje. Ko je potem prišel čas za oddajo, pa so jim prekupčevalci med stehtali na goljufivi tehnici ali pa so jim plačali nižjo ceno, kot so se prvotno dogovorili. Potem je še čebelarstvo v takratni trgovini. Med in vosek sta veljala za pomembno trgovsko blago in trgovina z njima se je povečala nekako v 12. stoletju, ko je čebelarjenje pri domu dokončno prevladalo nad gozdnim čebelarjenjem. Potem na razmah trgovine s čebelarskimi pridelki je vplival odlok nadvojvode Ferdinanda iz leta 1602, po katerem so lahko meščani trgovali z medom, voskom in voščenimi izdelki. Če pogledamo glavne značilnosti trgovine z medom in voskom na slovenskem 18. stoletju, lahko vidimo, da je tekla predvsem proti zahodu in severu. Glavni trgovci so bili očitno Ljubljančani, ki so kupovali med in vosek pri domačih pridelovalcih in ga potem prodajali naprej. Iz slovenskih, hrvaških in ogrskih pokrajin so potem med in vosek že v zgodnjem novem veku izvažali skozi primorska mesta, torej ponovno Trst in Reka kot glavni pristanišči, ali pa po Kanalski dolini in preko Bovca in od tam naprej v Benetke, kjer je bilo predvsem razvito svečarstvo, tako da so potrebovali vosek, in od tam naprej v Italijo in tudi Dalmacijo. Z Kranjske in Hrvaške pa so med pošiljali tudi na Koroško in naprej v nemške dežele, zlasti na Bavarsko, deloma s posredovanjem trgovcev iz Salzburga. Recimo, če odpremo slavo vojvodine Kranjske od Valvazorja, ki je tukaj na sliki, navaja podobne podatke. Torej, oni trdijo, da v Salzburg s Kranjske vsako leto pošljajo precej 1000 centov medu. Benečani pa ne bi odkupovali predvsem vosek, kot že omenjeno. Valvazor je tudi izpostavil, da je med na Kranjskem zelo poceni, čez da funt medu stane samo 2 krajcarja. Zdaj, v literaturi obstaja nekaj vprašanj in dvomov, če so te navedbe pravilne, da je dvomljivo, da so iz Kranjske pošiljali tako velike količine medu na Salzburško in če je bil med res tako cenen, ampak je pa Valvazor pač eden zelo redkih virov, ki jih imamo v čebelarjenju v tem obdobju. In podobno tudi Peter Pavel Glavar navaja, da Kranjska s čebelarstvom privablja obilo denarja, zlasti z koroškega in salzburškega, o čemer se lahko zadosti prepričamo iz mitninskih in carinskih knjig.
Je pa tudi glavar poudaril, da je vsaj tretjina medu, ki so ga z Dolenjske prodali v Ljubljano, v resnici prišla z Hrvaške in Štajerske. Torej, lahko Kranjsko obravnavam tudi kot neke vrste tranzitno območje za trgovino z ogrskim in hrvaškim medom, ki je potoval v iste smeri kot slovenski med. In na tako ali drugače pa se zdi, da te smeri trgovine, ki so bile vzpostavljene v 18. stoletju, da so bolj kot ne nadaljevanje smeri, ki so bile prisotne že v preteklih stoletjih. Torej, podatki za reko recimo kažejo, da so že v 16. stoletju iz Zaledja in Primorja, da je tja prišla zajetna količina medu in voska, ki so potem prodali naprej v Italijo. Torej, tako ali drugače se zdi, da je bila trgovina z medom dobičkonosna, so pa seveda trgovci pri prodaji naleteli tudi na nekatere ovire. Ena glavnih, kot se zdi, so bile mestne oblasti, ki so si želele pridobiti svoj kos pogače pri trgovini z medom in tudi v Ljubljani. Torej, povzemam po tej knjigi na sličici desno Ivana Vrhovca, ki jo je tudi izdala Slovenska matica, torej, ki je navaja, da po podatkih Ljubljanske cesarske tehnice, torej, da je bila trgovina z medom v Ljubljani živahna. Namreč blago, ki je prihajalo v Ljubljano in iz nje odhajalo, je moralo biti stehtano na mestni tehnici, trgovci pa so morali plačati trošarino. Potem od leta 1753 je bilo zaukazano, da je treba blago tehtati ne na mestni, ampak na cesarski tehnici, ki je bila v lasti višje cesarske pisarne. No in na tej tehnici so potem v dveh letih, 1753 in 1754, stehtali kar 333 ton medu, v naslednjih dveh letih pa še 418 ton. No in potem, ne glede na te odredbe, se je neki trgovec nekoč zmotil in je stehtal svojo pol drugo tono medu na mestni tehnici. Ampak je bil kaznovan s tem, da so mu biriči zaplenili njegov med. In šele potem, ko se je pritožil, da pač za to ni vedel, so mu ga vrnili in da ne bi več prihajalo do takšnih zapletov, so potem dosegli sporazum, da je cesarska tehnica bila odgovorna za tehtanje medu, ki so ga trgovci samo vozili skozi Ljubljano v tranzitu, mestna pa med, ki je v Ljubljani tudi ostal. Na drugi strani so težave v Ljubljani nastale tudi pri skladiščenju medu. Namreč mestna blagajna je terjala od trgovcev, da plačajo skladišnino v višini 6 krajcarjev od 100 medu. In tako rekel cilj, da trgovce da plačajo, ne glede na to, ali so dejansko svoj med skladiščili v teh mestnih skladiščih ali ne. In seveda, trgovci so bili ogorčeni in so se pritožili deželnemu glavarstvu, in glavarstvo je naročilo magistratu, da nima nobene pravice terjati plačila skladišnine od trgovcev, če med pač ni bil uskladiščen v mestnem skladišču. In da magistrat tudi nima pravice, da kogarkoli sili, da blago tam hrani. Torej, to prevlado medu kot edinega sledila je nekako od sredine 18. stoletja postopoma omajal sladkor. Torej, nastale so prve sladkorne rafinerije na tem prostoru, prva na Reki, sredi stoletja in nekaj desetletij kasneje v Trstu, poznaje tudi v Ljubljani, seveda v cukrarni. Ampak kljub nastanku rafinerij večina prebivalstva še vedno ni konzumirala sladkorja, to je bila predvsem poslastica višjih slojev. Kljub temu pa drži, da je lažja dostopnost sladkorja prispevala svoje k zmanjšanju pomena medu in s tem tudi omejevanje čebelarjenja, ker je pač upadla cena medu in je bilo čebelarjenje manj dobičkonosno, zato se je njegov obseg tudi ponekod skrčil. No, še za zaključek, torej nekaj o terezijansko-jožefinskih reformah, torej v čas 18. stoletja pomnimo predvsem po polstoletni vladavini Marije Terezije in njenega sina Jožefa II. Z številnimi poskusi modernizacije na tako rekoč vseh področjih Habsburške monarhije, vključno z gospodarstvom, in čebelarstvo ni bilo izjema, torej pomembne so bile predvsem ustanavljanje kmetijskih družb, ki so med drugim promovirale širjenje čebelarjenja in kako pak ustanovitev čebelarske šole na Dunaju pod Antonom Janšo. Vseeno pa to
ni imelo bistvenega pomena za, za širjenje čebelarstva kot takega med kmeti, ki so čebelarili. Marija Terezija je 1775 izdala tudi patent o pospeševanju čebelarstva, ki pa je veljal samo za področja Moravske in Spodnje Avstrije, potem razširjen še na Češko, ampak na Slovensko pa, na Slovenskem pa nikoli ni zares stopil v veljavo. In tudi razprave Antona Janše in Petra Pavla Glavarja so ostale, bodi si niso bile prevedene v slovenščino v 18. stoletju ali pa niso bile natisnjene, kot v Glavarjevem primeru, ki je sicer pisal v slovenščini, ampak mu ni uspelo izdati teh svojih napotkov za čebelarjenje v slovenščini. Tako da, čeprav so se tukaj zgodili pomembni premiki in predlogi, kaj vse bi bilo treba spremeniti in še izboljšati čebelarjenje, pa je čebelarstvo kot gospodarska panoga v 18. stoletju še bolj kot ne nadaljevanje vzorcev, ki so bili prisotni že v prejšnjih stoletjih in uporaba naukov Janše in Glavarja in ostalih se je potem razširila šele po smrti Marije Terezije in Jožefa II., torej nekako od začetka 19. stoletja in od takrat naprej. Hvala lepa. Hvala, magister Ivan Smiljanić, opravičujem se tudi za tituliranje, ne dvomim pa glede na vaše izvajanje, da boste tisto titulo tudi v prihodnosti dobili. Tako da tudi dragocen pregled in prikaz, vsekakor pa ste zdaj vsi toplo vabljeni k debati, razpravi, morda kakšne vprašanje, kakšna pripomba, kakšnemu prispevku, referatu danes. Lepo pozdravljeni na nadaljevanju simpozija o Antonu Janši v evropskem in slovenskem prostoru nekoč in danes, torej v 250-letnici njegove smrti. V tem drugem bloku, kot je bilo že uvodoma omenjeno, bomo se posvetili, se smem temu tako reči, da je bil v prvem Anton Janša tisti, ki je bil subjekt, tisti, ki je nekaj ustvarjal, bo v tem delu bolj tisti, o katerem se ustvarja in piše, ne bom rekel, da je bil objekt, ker se ni delal na njem, ampak o njem. Torej, v prvi delu je bilo bolj znanstveno raziskovalno področje, v drugem delu bo, če bi se vrnil k terminologiji takratnega časa, torej v času, v katerem je živel Anton Janša, ko se še ne uporablja v slovenščini pojma znanost in umetnost, ampak se uporablja pojma koristne in lepe umetnosti. Smo bili v prvem delu pri koristnih umetnostih, v drugem delu bomo pa pri lepih umetnostih. No in pravzaprav pa nekaj let po njegovi smrti izidejo pisanice od lepih umetnosti, torej 5 let po njegovi smrti. Danes bi seveda, če bi to prevajalo v moderno slovenščino in drugače imenovali, ampak na srečo, da je ohranja izviren jezik. Torej, naša prva predavateljica v tem bloku bo Mojca Jenko, kustosinja v Narodni galeriji, v kateri se pač kot umetnostna zgodovinarka priznam, ne poznam vseh njihovih specialnosti, kdo ima kaj večje tematike na enem ali pa drugem pač ustanova, ki jo vsi poznamo in v katero rado zahajamo. In seveda ta tematika bo tudi umetniška družina Janša. Prosim. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem. Torej, kot naslov pravi umetniška družina Janša, najprej nekaj besed o družini, odkudar so te fantje prihajali, slikarji. Oče je bil Matija Janša, poročen z Lucijo Debeljak. V tej družini so se rodili med drugim Anton Janša, slikar, grafik in cesarsko-kraljevi čebelar, Valentin Janša, slikar, grafik, pomožni profesor za historično slikarstvo na Dunajski likovni akademiji, ter Lovro Janša, slikar in grafik, ter profesor za krajinsko slikarstvo tudi na Dunajski akademiji. Matija Janša je prihajal iz Hraš, kjer je imela družina Janša 2 grunta in 2 hiše, po domače se je reklo pri kuharjih. Matija se je 1729 priženil v Dvorsko vas,
Poročil se je z dobrih 23-letno Lucijo Debeljak. V prvem letu zakona se jim je rodila hči Neža, že pred rojstvom drugorojenke pa je Matija kupil posest na Breznici, saj arhivi poročajo, da je drugorojena Polona tam prijokala na svet. Vsi nadaljnji otroci so se z izjemo Janeza, četrtega po vrsti, rodili na Breznici. Skupno sta Matija in Lucija Janša imela 9 otrok. Zadnjega maja 1752 pa je oče Matija umrl pri 69 letih. Najmlajši otrok, Lovro, tedaj še ni dopolnil 3 let. Ob pogledu na družinsko drevo naj še pojasnim, da sem sledila predstavitvi tistega dela družine, kjer se je dedoval umetniški talent. Člane družine Janša z umetniško žilico sem zapisala v debeljene. Vsakega od njih pa bom podrobneje predstavila v nadaljevanju. Najprej se bomo posvetili tretjerojencu Antonu Janši, ki je pravzaprav vzrok današnjega srečanja. 20. maja 1734 se je rodil doma na Breznici, dan zatem je bil krščen v župnijski cerkvi svetega Petra v Radovljici. O življenju družine Janše z Breznice pa tudi o posameznih njenih članih ni veliko zanesljivih podatkov. Če tudi se, glede na poznejši sloves čebeljarja Antona Janša v starejši literaturi marsikaj prebere, je nujno potrebno opozoriti, da podatki večinoma niso arhivsko podkrepljeni in da je predvsem zapisana Antonova življenjska zgodba, vse do trenutka, ko je prispel z najmlajšim bratom Lovrom na Dunaj, lahko rečemo mitsko obarvana oziroma ima naboj narodnega slavospeva, kakor se je leta 2014 izrazila Nataša Ivanovič, avtorica disertacije z naslovom Krajina v opusu Lovra Janša, umetnikova dela, njihova percepcija in kontekst. Zagotovo pa je, da se je Anton, ko je imel dobrih 32 let, s svojim najmlajšim bratom, tedaj 16-letnim Lovrom, odpravil na Dunaj. Arhiv tamkajšnje slikarske akademije nedvomno sporoča, da sta oba, Anton Janša in Lovro Janša, decembra 1766 postala študenta risarske bakrorezne šole. Za Antona vemo, da je na akademiji ni ostal dolgo, saj se je odločil za čebelarstvo. Sicer pa je, kakor piše v svoji doktorski disertaciji kolegica Ivanovič, po pisanju biografov, slikarstvo ostal zvest vse življenje. Ivan Navratil je namreč 1883 v prispevku o Antonu Janšu, prispevku z naslovom Anton Janša, slavni krajinski čebelar, leta je šel že v danes omenjenem zborniku ob 600-letnici Habsburške vladavine na Slovenskem, zapisal, da je bil Anton Janša v poroki družini zapustil 12 slik, ter več risb in bakrorezov, vendar ne vemo, če je bil on avtor. Obstaja pa še podatek, ki ga je 1927 slovenski javnosti posredoval Viktor Steska v svoji publikaciji Slovenska umetnost. Na strani 146 je zapisal, da naj bi Marijino kronanje, sliko Antona Janše, Narodnemu muzeju daroval nadučitelj J. Janez Ažman. Ver za to trditev najdemo na 26. strani letnega poročila Deželnega muzeja Rudolfinum v Ljubljani za leto 1906. Izšel v Ljubljani 1907. Sliko omenja tudi Josip Mantuani, ki je 1909 postal ravnatelj ljubljanskega Rudolfinuma. Nataša Ivanovič je v Mantuanijevi zapuščini vnuku našla zapis, citiram: Po tradiciji je podobo slikal Anton Janšas v svoji mladosti. Kakor pa mi je pravil svoj čas, pred 21 leti prejšnji posestnik, je podobo preslikal nek berač, ki je prosjačil in je za milodar prenovil sliko. Visela je v kamri, kjer sem jo še sam videl v stari Janševi hiši, ki je bila ista, v kateri se je umetnik rodil. Konec citata. Ta Mantuanijev zapis je tudi pojasnila k izgledu te slike, ki sodi med etnološko dediščino.
Pa kljub vsemu je ta zgodovinski moment verjetno je provenjence zagotovo vplival, da slika leta 1923 ni bila dodeljena novo ustanovljenemu etnografskemu muzeju, ki se je pred 100 leti izdvojil iz Narodnega muzeja. Muzejska dokumentacija Narodnega muzeja Slovenije izkazuje, da je ta slika z inventarno številko 6451 ostala v Narodnem muzeju in sicer vse do 1946. Tedaj je bil Narodni muzej deležen administrativnega ukrepa in je moral predati Narodni galeriji novo ustanovljeni državni inštituciji del svojega likovnega fonda. Iz Narodnega muzeja so mi prijazno posredovali naslednje podatke iz stare inventarne knjige Narodnega muzeja Slovenije. Kronanje MB, Matere Božje, slikal na platno po tradiciji Anton Vprašal Janša v svoji mladosti. Oljna slika v novem okvirju restauriral V. Novak leta 1906, daroval nadučitelj Ažman, Breznica, Gorensko, inventarna številka NG230, glej akt 514/46, 6451 AB. Na osnovi iz Narodnega muzeja Slovenije pridobljenih podatkov pa sem lahko sliko identificirala v Narodni galeriji. Nikjer, ne v stari inventarni knjigi, ne v sodobnih elektronskih bazah podatkov, v Narodni galeriji nimamo zabeleženega imena slikarja Antona Janša. Saj se je pri prenosu podatkov iz Narodnega muzeja v Narodno galerijo izgubila kulturno-zgodovinsko pomembna informacija o, če tudi domnevnem, avtorstvu te slike. Leto dni za Antonom in Lovrom se je na Dunaj odpravil tudi pred zadnjo vrsti Matijinih in Lucijinih otrok, 24-letni Valentin. Izpis iz knjige vpisov Dunajske akademije nam sporoča, da se je novembra 1767 Valentin Janša, brat Lovra in Antona Janša, začel izobraževati za bakrorezca. Na tem mestu sem poslušalstvu dolžna še nekaj pojasnil o tedanji Dunajski akademiji, ki je bila ravno v času študija bratov Janša v fazi prenove. Po reformi jo je sestavljalo pet glavnih šol. Slikarska in kiparska s priključeno šolo historičnega risanja, bakrorezna šola, kiparska šola, graverska šola in oddelek, kjer so se izobraževali umetnostni graveri, katerih okrasni izdelki so bili namenjeni imenitnim kočijam, pohištvu in drugim luksuznim predmetom. Obiskovanje Dunajske akademije je bilo brezplačno, pa tudi od cehovske pripadnosti ni bilo odvisno. Študentje pa niso prejemali štipendij in za osnovno preživetje je morala poskrbeti družina ali pa so si morali najti mecena. Navratil je 1883. Že v omenjeni publikaciji piše, da je najstarejši med brati Janša, Anton, po cesariščini milosti prejemal 360 goldinarjev letno. Leta 1769 pa mu je Marija Terezija podelila še posebno štipendijo za študijsko potovanje po Italiji, še kot slikarjo, študentu slikarstva. Vemo pa tudi, da ga je istega leta njena cesarska visokost poklicala v službo prvega cesarsko-kraljevega čebelarja, zaradi česar se je umetniški štipendij odpovedal v korist čebelarstva. Diplomatsko pa si je pri oblasteh tudi izgovoril plačo v višini 600 goldinarjev letno do konca življenja. Že 1769 ga je začel poučevati, oziroma 70 je začel poučevati kot cesarsko-kraljevi učitelj čebelarstva v Dunajskem Augartnu. Verjetno je take odločiti botrovala tudi misel na mlajša brata, ki sta prav od 1769 dalje na akademiji prejemala solidno štipendijo. Za Lovra vemo, da je vrsto let prejemal po 240 goldinarjev letno, kar je bil soliden denar. Torej, če se vrnemo k Valentinu, iz arhivskega zapisa Dunajske akademije vidimo, da je postal leta 1788 adjunkt, pomožni učitelj.
Od 1801 nadalje drugi adjunkt pri profesoru Hubertu Maurerju, nemškemu slikarju in risarju, ki je od 1762 poučeval na Dunajski cesarski akademiji. Učenci tega Maurerja so bili med drugim kipar Franz Xaver Messerschmidt, pa slikarja Ferdinand Georg Waldmüller in Ferdinand Friedrich von Amerling, če omenim le najbolj zveneča imena. Že 1777 pa se je Valentin pri svetem Mihajlu na Dunaju poročil z domačinko Terezijo Holstein. Imela sta tri otroke, dve hčeri, najmlajši pa je bil sin Franz, rojen 1784. Franz Janša je po navedbah Viktorja Steske, v mladiki leta 1925, tudi študiral slikarstvo na Dunajski akademiji in sicer med 1799 in 1808. Nedavno pa sem iz Dunajskega univerzitetnega arhiva Akademije upodobljajočih umetnosti prejela potrjeno, da je Franz Valentinov sin študiral na akademiji med 1799 in 1812. Elementarno risanje je obiskoval pri Hubertu Maurerju, krajinsko risanje in slikanje pri Ferdinandu Augustu Brandu, kjer je bil korektor njegov stric Lauro Janša, zgodovinsko slikarstvo pa sta ga uvajala Johann Baptist Lampi in naš goriški rojak Franc Kavčič. Med 1810 in 1812 pa se je Franc Janša uril še v poslikavi porcelana. Oktobra 1808 se je poročil z Elizabeto Waldvogel, s katero je imel dva sinova. 7. novembra 1860 pa je umrl. Ne bo odveč, če na tem mestu povem, da je Ivan Navratil, avtor članka o slikarjih Lovru in Valentinu Janši, objavljen v letopisu Matice Slovenske leta 1884, na Dunaju še govoril z Valentinovo snaho Marijo, spuščica označena, ženo slikarjevega prvorojenca Rudolfa Franca Janša. Ta je povedala in z nekaj posameznimi deli tudi dokazovala, da je bil Franc Janša tudi odličen portretist. Pokazala mu je portret matere Terezije z malim Francem v bidermarski maniri. Družino pa je preživljal kot dekorativni slikar v dunajski porcelanski manufakturi. No, če se vrnemo k Valentinovemu sinu Francu in njegovi izvoljenki Elizabeti, kot sem že povedala, sta imela dva umetniško navdahnjena sinove, od katerih je starejši Rudolf Franc Janša podedoval likovno žilico po svojih prednikih Janša, medtem ko je bil precej mlajši Edvard, pevec, neporočen in brez otrok. Zadnji je podedoval večino očetove umetniške zapuščine, ki ni bila obsežna. Žal pa se je še ta pozneje razgubila, kakor je Navratilovo zaupala Edvardova svakinja Marija. Prvo je rojenec Rudolf Franc Janša se je tudi upisal na akademijo in sicer 1826. leta s 15 leti, kakor je zapisano v matrikah in kar sem z Dunaja od prijaznih kolegic z univerzitetnega arhiva izvedela pred nekaj dnevi. Specializiral se je za risanje cvetja na umetno obrtnem oddelku. Starejša literatura pa nam poroča, da je leta 1846 ustanovil oziroma odprl lastno zlatovezilsko obrt. Zlatovezilja je bila tudi njegova že večkrat omenjena žena Marija. Janševa zlatovezna obrtna delavnica je bila priznana in znana daleč naokrog. Oblikovali so umetno obrtne izdelke za cerkveno rabo. Med njihovimi odjemalci pa je bilo tudi visoko plemstvo in cesarski ter kraljevski dvori, grški, ruski, turški. O vsem tem in še o čem je pisal v članku pri Anton Janševih sorodnikih na Dunaju v Slovencu septembra 1925 Martin Perc iz Celja. Perc je imel tedaj še priložnost stopiti v stik z zadnjimi predstavniki oziroma predstavnicami rodbine Janše na Dunaju. 1925 sta tam še živeli Ana Janša, vdova po Rudolfu Viljemu Janši, ki je umrl 1907, in Marija Janša, njegova najmlajša sestra, obe sta bili brez otrok, torej brez potomcev. Brez potomcev je že v času velike vojne umrl tudi Edvard, zadnji moški potomec Valentinove veje rodbine Janša.
Nazadnje se posvetimo še najmlajšemu, a najpomembnejšemu umetniku med brati Janša, ki so študirali na Dunajski akademiji. Kot sem že predhodno omenila, se je 16-letni Lovro na Dunaj odpravil skupaj s svojim najstarejšim bratom Antonom, in sicer 1766. Oba sta se vpisala na Šmicarjevo bakrorezno risarsko šolo. Kot vemo, Anton tam ni dolgo vztrajal, saj ga je izvabilo čebelarstvo, medtem ko je Lovro kmalu začel žeti uspehe na likovnem področju. 1771. je prejel drugo nagrado za krajino, leto zatem pa dve prvi nagradi za študijo glave in za krajino v črni kredi. Žal so dela izgubljena. Nataša Ivanovič je v svoji disertaciji zapisala, da naj bi po mnenju nekaterih piscev Lovra, ki je pokazal izrazit talent pri opazovanju narave, profesor Franz Edmund Weyrother prepričal le v študij krajinske risbe in slikarstva. Weyrother je bil sicer Tirolec, rojen v Innsbrucku, slikar krajiner, ki se je študijsko izpopolnjeval v Rimu in Parizu. Od tam je na povabilo reformirane Dunajske akademije 1767. Prišel v cesarsko mesto. Bil pa je bolehen in je 1771. Umrl. Njegovo profesorsko mesto pa je prevzel Dunajčan Johann Christian Brandt. Zadnji je odigral najpomembnejšo vlogo pri oblikovanju slogovnega izraza Lovra Janše. Po reformi Dunajske akademije, torej združitvi različnih umetniških šol pod eno streho, je akademija začela prirejati v redutni dvorani Svete Ane razstave. Kot se kaže, je bila prva organizirana 1774. Na njej se je Lovro Janša predstavil s kar šestimi deli, z dvema marinama, z dvema krajinama in dvema podobama s konjem. Viri nam tudi poročajo, da se je Lorenc Janša predstavil tudi na razstavi leta 1790 in sicer z dvema gozdnima krajinama, Landschaften mit Waldung. Kolegica Ivanovič z obžalovanjem ugotavlja, da razstavljenih slik ni mogoče identificirati, ne onih šest iz leta 1774, ne zadnjih dveh. 1749 naj bi naš rojak Lovro Janša sodeloval na tekmovanju za prvo nagrado v vrednosti 24 dukatov na šoli oziroma oddelku za krajinsko risanje in slikarstvo. Profesor Johann Christian Brandt je bil tedaj mnenja, da sta kandidata za to nagrado le Lovro Janša in njegov 6 let starejši kolega Jozef Hajdelov, ki je na Dunaj prišel študirati iz nemškega Mainza. Akademijski protokol pa poroča, da se Janša tekmovanja ni udeležil. S tem si je nakopal zamero vodstva akademije. O tem natančneje piše Nataša Ivanovič v članku slikar Lovro Janša v Primožu razmer na Dunajski likovni akademiji ob prelomu 18. stoletja, objavljenem leta 2010 v aktah historije arti Slovenika številka 15. Vodstvo akademije je na to ponovno razpisalo tekmovanje med Hajdelovom in Lovrom Janšo. Dejansko je šlo za dvoboj med umetnikoma. Kot zmagovalec pa iz njega ni šel naš rojak. Ker pa akademijski svet ni dvomil v Lovrovo sposobnost, je izid sprožil hudo nezaupanje. Očitali so mu celo sabotažo in mu zagrozili z odzemom štipendije, ki je prejemal že 12 let. In je bila njegov glavni vir preživetja. Zadnjega sicer niso realizirali, vsekakor pa mu je bilo zelo, zelo oteženo akademsko napredovanje. Septembra 1786 se je Lovro Janša pri svetem Ulrihu na Dunaju poročil s 26-letno domačinko Terezijo Rindfleisch, hčerjo izdelovalca v hiši za ure. Kljub sicer izkazovani kvaliteti, pa je imel še do 1795 status štipendista. V tem času se je lotil napornega terenskega dela, nekakšne tržne niše tistega časa. Ustvaril je celo vrsto vedut Porenja in avstrijskih dežel ter cesarskega mesta.
Te podobe so v mnogih primerih poveličevale izbrane krajinske izseke in služile promociji cesarstva ter posameznih naročnikov z njihovimi palačami, graščinami, parki in tudi gospodarskimi obrati. Podobe teh topografsko naravnanih akvarelov so nato urezovali v grafične plošče Karl Schütz, Johann Ziegler, Karl Postl in drugi, kolorirane grafike pa so nato zalagali in izdajali Franz Xaver Stöckel, založniška hiša Artaria, Tranquillo Molo, Anton Berka, Vsi na Dunaju in Marko Bera v Pragi. Na slovensko etnično zemlje Lovro Janša očitno ni pogosto zahajal. Saj sem v njegovem opusu, ki ga v večji meri hranita Dunajska Albertina, 311 kosov, in Narodni muzej Slovenije, 143 enot, pa je po 33 enot še Dunajski mestni muzej, Vin muzejum in Narodna galerija v Ljubljani. Vse tem pregledanem gradivu nisem zasledila drugega kot veduto Celja, pogled na stavni komples stolnice v Krki na Koroškem in slap pod Ljubeljem. 1795 je umrl Lovrov profesor oziroma direktor šole za krajinsko risanje Johann Christian Brandt. Njegovo mesto je zasedel njegov mlajši brat Friedrich August Brandt. Na krajinskem oddelku sta se ob tem odprli dve prosti korektorski mesti, in sicer eno za Dunajčana Martina von Molitor in drugo za našega Lovra. Prvi je mesto zavrnil, službo prvega korektorja je nato prevzel Karl Šalas iz Bratislave. Zadnji po dveh letih umrl in od tedaj dalje je delo obeh korektorjev upravljal Lovro Janša sam. Njegova letna plača je znašala 400 guldinarjev. 1806 je umrl še bolehni profesor Friedrich August Brandt, ki je bil zaradi šibkega zdravja ves čas veliko odsoten in dejansko je bil Lovro tisti, ki je poučeval krajinsko risanje. Po profesorjevi smrti je Janša nadaljeval s poučevanjem študentov, in sicer brez profesorskega naziva, a s profesorsko plačo 600 guldinarjev. Bil je uspešen učitelj, saj so njegovi študenti želeli uspehe na različnih tekmovanjih, ki jih je prirejala akademija. Bil pa je tudi uspešen slikar, kar nedvomno izkazuje ta oljni podobi, ki jo hrani Ljubljanska narodna galerija. To sta edini zaenkrat znani Janševi olji. V obeh primerih imamo opraviti z značilnima romantičnima krajinama, ustvarjenima v modnem duhu časa nastanka. Naziv profesorja je Lovro Janšo dočakal šele 28. junija 1811. Mladostna razboritost, pa tudi poznejše občasno neprimerno obnašanje, sta vzrok, da je ta naziv dočakal šele pri 62 letih. Žal pa mu ni bilo usojeno, da bi se dlje ponašal z njim, saj je le nekaj mesecev zatem podlegal pljučni bolezni. Umrl je 1. aprila 1812. Hvala za potrpežljivost. Najlepša hvala Mojci Jenko za ta zelo zanimiv in lahko rečemo tudi slikovit prikaz. Sedaj pa nadaljujemo z gorenskimi pisatelji Antonu Janši in Petru Pavlu Glavarju, ki ga bo predstavila naša akademkinja, naša članica Marija Stonovnik, ki je seveda naša redna gostja, naša redna avtorica in tudi že avtorica knjige O čebela na svetu in v svetu. Hvala lepa za besedo, prav lepo vsi pozdravljeni. Jaz sem še stare sorte, pa vas želim gledati v oči, kada tudi v takem primeru. Gorenjski avtori, zraven štejem tudi
Ivana Prerila, čeprav ni po rojstvu v Gorenici, ampak je 12 let poučeval na gimnaziji v Kranju in je ga očitno tudi tasno tako prevzela, tako da se mi zdi primerno, da ga vsem vključim sem, na mesto Franca Seleškega Finžgarja, ki je sicer tudi avtor, ampak pesmi, tukaj sem pa želela se vendarle osredotočiti samo na prozo. Peter Pavel Glavar in Anton Janša sta doživela po dve literarni upodobitvi, pa eno s pesniško svobodo in drugo, ki upošteva vsaj na zunaj njuno življenjsko pot. Medgorenski avtor, no to sem že povedala skratka, kako je spregljen, njegovo najpomembnejše delo v tem pogledu je Odisej iz Komende, v kateri sledi njegovi življenjski poti, od izpostave otročka na faroškem pragu, se vemo nekako je bilo z njegovim rojstvom, do smrti v Lanšpražu. Njegovi dobesedno odisejadi, tudi z morjem povezani in platonsko ljubezensko zgodbo. Ta je zelo ustrezala ekspresionistični pregljevi pisavi, v kateri so navzoči močni doživljajski in izrazni kontrasti. Zato je v zgodbi pravzaprav malo čebel, le na koncu spremljajo betežnega glavarjevega komenskega dobrotnika župnika Roglja. Ampak v drugem delu pa pregel kot nobeden pred njim in za njim zapoje slavo ureditvi življenja v panju. Najvišjo čast hoče dati čebelam s tem, da njihovo organizacijo primerja s človeško. Toda na koncu ugotavlja, da so družbeno bolj odgovorne in požrtvovalne, navajam. Te medene muhe v tem panju, saj niso čebele, saj so kakor ljudje v mestu. Mar bi imele kraljico stražniki in strežnicami, če niso ljudje. Mar bi imele kakor mestni pometače, če niso ljudje. Pa perice, če niso ljudje. Pa takih dekel, ki po vodu letajo in sov, če niso ljudje. Pa še takih poslov, ki otroke pazijo, če niso ljudje. Mar niso v panju delavci, ki na polje s poslom vsak dan, če niso ljudje. Mar niso merjevci, zidarji in tesarji, mar niso kotlarji, sodarji in kletarji, če niso ljudje. In vojščaki, ki se vojskujejo, družino branijo in na straži pri vratih stoje, če niso ljudje. In da imajo še grobarje, da mrhovino zagrebajo in mrliče odnašajo, če niso ljudje. Čebelari že veste, o čem govorijo, ne? Otroci. In da, v tem čudnem mestu panju, z veliko pisano, vsi vsega dobrega čezmero imajo, pa nihče sam zase imeti ne sme. Zato, ker niso ljudje. In da slednji delavec v tem mestu rajši od lakoto umre, kakor bi samo lastno skrivaj kaj vzel, zato, ker niso ljudje. In da vsi v tem mestu samo eno vedo in zvesto drže, da ne vsak zase, ampak za vse, zato, ker niso ljudje. Zato, ker so čebele, ker je temu čudnemu mestu ime panj. Refleksija o smotrnosti v življenju čebel mu utrjuje vero v Boga in krepi povezanost z njim molitev. Končno se Peter Pavel Glavar prav po otroško vrne k otrokom, da imajo čebele svoj jezik, svojo govorico. Povedal sem vam, kako čebele prav po človeško žive, le tega še nisem povedal, da tudi po človeško pojo. Kakor ljudje, otroci, zdaj za svatbo, zdaj za ples, zdaj za slovo, zdaj za britko vojsko. Ampak o čebeli, ko premine, ne smete reči, da je poginila. Čebela umre, zato, ker je ljubila, nesebično se trudila za druge, služila zvesto in ostala čista do zadnjega. Tako prega. Ivan Sivec iz Mengša doma, Gorenec, je orisal nekaj imenitnih scen ob motivih čebel in čebelarjenja Petra Pavla Glavarja, ki si je toliko prizadeval za izboljšanje življenjskega položaja kmeta, tako v telesnem kot v duhovnem pogledu. Ob čebelah se je zaradi nevšečnosti po nezakonitem rojstvu zaznamovani gospod tudi duševno pomiril. Dobremu deku premišljuje, skoraj ni bilo hiše, kjer ne bi imeli vsaj po nekaj panjev, marsikje pa so iz čebelarjenja naredili pravi posel.
Celo po Kajžah so na veliko čebelarjili. Jeseni so njegovi vozniki vozili v velikih lončenih loncih med v Trst, v Kamniku, so dobro uspevali medičari in svečarji, v Komenski fari pa ni bilo ene hiše več, kjer bi morali odhajati spat z mrakom. Sveče so bile nekaj povsem vsakdanjega, čeprav so drugod veljale za pravo malo razkošje. In zdaj kantonu Janši. Janez Jalen iz Rodnjega doma je uporabil motivi kočebel za karakteriziranje letnega časa in liriziranje sicer živahnega pripovednega dela. Pravzaprav je v eni najbolj priljubljenih knjig, vsaj zame, Ovčar Marko, veliko romantičnega. Prav na začetku prvega poglavja s pomočjo čebel izpelje enkratno karakterizacijo pomladi in sirotne deklice Manice. Poje, kadar je vesela, da nobena pevka na koru ne zna tako, revica. Najmanj žaluje za mamico, pa jo čaka najhuje. Pred svečnico tisti dan je stresla iz napol odprte bele kurice, to so telohi, otrpla bučelico in se ni mogla načuditi rjavim hlačkam na zadnjih nožicah. Nares je v nabranem cvetnem prahu. Dihala je v njo, dokler je ni zaplesala na roki. Kako je šele plesala, se vrtela, sklikala in se veselila sama. Spustila jo je skozi okno, da bi zletela domov v panj. Zjutraj jo je našla na vrtu v snegu, jo prepoznala po cvetno na pršenih nožicah. Mislil je otrok, ki ne ve, kaj je smrt, da jo bo zopet ogrel. Skoraj je sapa pošla, nič in nič še peč ni pomagala. In si je izmislila. Zavila jo je nazaj v beli cvet, jo obdala z resjem in nesla pokopati v reber, v najbolj goreč grm resja za krniškim robom. Kako ne boš vesel otroka s takim srcem? Tako je. Že naslov pove, kaj je bistvo tretjega poglavja v isti knjigi Vučele Roje, kar avtor poznavalsko opiše v scenskem dialogu med postaranim, izkušenim čebelarjem in ljubljenom deklico. Na sto se razpleta pogovor o roju in naj Jalen pripne sceno s kuharjevim Tonejem, to je Antonom Janšo. Janšo, ti bi se rad izšolal za slikarja, a ima tudi s čebelami veliko veselje. Odkar je v zameno za poslikano panjsko končnico dobil prvo, tukaj vprašanje, matico. Pisatelj spretno namigne, da je njegovo znanje rezultat opazovanja preteklih rodov, to smo slišali. Po rebri za plotom je prišel mlad fant kuharjev Tonej. Kaj imate res že roj? Se vidiš, se je pohvalil Vrbanek. Kje imaš pa svetega Ambroža? Obljubiš, ne narediš. Pa bi rad prvi roj izročil v varstvo čebelarskega svetnika. Tone je prinesel izpod suknjiča končnico, ki je bil na njo naslikal svetega Ambroža, kakor je obljubil v Vrbanku za matico, ki mi jo je bil pomladi odstopil. Lepo se mu je zahvalil za sliko, Vrbanek namreč in ga povabil, naj mu pomaga usaditi roj. Vedel je, da kuharjevega nič manj ne vesele bečele in panji kakor barve in čopiči. Nič ne mara je Tonej, bova pa je bečelarila, je vtolažil Vrbanek kuharjevega. Obletavana od roja sta se pogovorila o dobro nastavljenih bečelah. Tudi pri kuharju so že čakali prvega roja. V nadaljevanju zgodbe je Tonej že tako usposobljen, da ve ukaželjnemu vrstniku, ovčarju Marku, ki ga posluša prevzeti od prijetne zavesti, da ima zastavljeno svoje čebelarstvo, veliko povedati o čebelah. Postavila ste prinesena panjo bečelnjak. Tone je odpiral končnice, razkazoval in pripovedoval o kraljici, o delavkah in trotih, ki matico opraše in ne donašajo vode, kako se nekateri motijo. In da bečele ob delovi paši počrne in da Marko bi ga poslušal ves dan vso noč, pa se je mudilo na jezerco, kjarcem, da jih odžene na pašo. Škoda je obžaloval. Povem ti pa, Tone, če ljudje zvedo, kako ti poznaš bečele, bo ime Janša še po vsem svetu zaslovelo. Pred zadnje poglavje v knjigi kot za okvir spet ubeseduje pomladni čas,
to, da čebele v njem nimajo več vloge lirizma, temveč so del pripovedne strukture. Pisatelj se jim poznavalsko posveti tako, da hkrati počasti slavnega rojaka kuharjevega Toneja, ki ga svet že spozna pod imenom Antonom Janšo, tu razkriva njegovo znanje o zdravljenju čebel z janeževim čajem in brinjevcem in njih zavarovanje pred medvedom. Največ pa najbolj kompletno pogovori o Janši, Antonu Janšu, Mimi Malenšeku v knjigi Zlati roj. Roman o velikem učitelju in pionirju sodobnega čebelarstva je v nadaljevanjih najprej izhajal v reviji Kmečki glas, v knjižni obliki pa je šel leta 1988. Avtorica sega k koreninam njegovega rodu, to smo ga slišali, kako in kaj, tako da bom to spustila. Veliko tega, kar smo slišali, namreč uvaja, vključuje v svoje delo Mimi Malenšek in se vidi, kako temeljito je preštudirala vso snov o njem. Po dveh deklicah je bil to na prvi sin v devetčlanski družini. Mimi Malenšek ne ukazuje njegovo poznejšo strast za čebele, za umestno sceno, kako si v mraku, da bi ga kdo ne videl, pohlepno prisvoji roj čmrljev v duplo stare hruške na sosedovem vrtu. In očetu to zaupa in oče ga potrpla, pohvali. Mimi Malenšek tako z nekaj scenami nakaže, odko kuharjevemu Toneju posebna nagnjenost do čebel. Otroški vnemi za čebele so ga njemu tako ljube živalice opikale, da je dva dneva in dve noči prestal v vročičnih blodnjah. Ko se je tretji dan zavedel, je bil ob njem oče. Bali smo se, da nam boš umrl. Očetovo blagost je pomaknila v zadnjo grozo pred smrtjo in prvi otrok je mislil, hudi preizkušnji veljajo čebelam. Ali ste spravili panj? Oče je prikimal, drugič ne ogrebaj sam, je rekel, s čebelom je treba prav ravnati. Razdražil si jih, drugače bi ti ne bile storile hudega. Zaradi socialnih razmer se kuharjev Tone izživlja slikanju panjskih končnic. Dobrodušnega Arjerja, njegovega učitelja slikarstva, očetovsko skrbi. Ne vem, kaj bo pravzaprav s teboj. Kmet nisi, podoben nisi postal, a to bi moral postati. Fante, nisi več in tako boš postal nesrečen človek. Pojdi že proč od tistega svojega praznega čebelnjaka, da se boš imel zares kam vračati. Zavrnjen v ljubezni se Tone oprime tolažbe v slikarstvu in v najboljših moških letih jeseni 1766. Preseneti sosedsko z odhodom na Dunaj. Kamor vzame seboj, smo slišali brata Lorenca. Samo slovo od sestre Polone in slikarskega mojstra Arerja je bilo prisrčno. Poleg drugih se bilo, nekako jim je bilo vseeno, kje je. Poleg osnov slikarstva ga je ta za silo naučil nemščine iz protestantske Biblije. S to motivi, ko se Mimi Malenšek pridružuje Nachtigallovemu prepričanju, da je Janša koliko toliko obvladal nemščino že pred dunajsko čebelarsko karjerjo, a ne taji, da mu je pri pisanju prve njegove znamenite knjige jezikovno stal ob strani Blaž Kumrdej in mu še pozdneje vlival samozavest. Pokaži, kaj zmore naš človek. V vseh cesarskih deželah ni bilo moža, ki bi znal rediti čebele. Ti si moral priti, boš videl, še malo, pa boš tako slaven, da bodo po vsem cesarstvu in še po drugih deželah govorili in pisali o tebi. Kaj pa je bilo čebeljarstvo, dokler nisi prišel ti? S takimi pedagoškimi prijemi, saj je bil tudi šolnik, je Kumrdev znal v rojaku obuditi tekmovalnost in ga okrepiti za pisanje druge knjige. Slovenski biografski leksikon navaja, da je Kumrdev pomagal Janši pri nastajanju njegovih obeh knjig. Po romaneskni fabuli sodeč je bil prav Kumrdev tisti, ki je Janšo nagovoril, da se je šel predstaviti nižji avstrijski ekonomski družbi, ki je iskala učitelje čebelarstva. Mimi Malenšek tu napne fabulo, saj se je moral Janšo na hitro odločiti med slikarstvom in čebelarstvom. Vrata vanj so se mu odprla ravno v času, ko je imel že zagotovljeno štipendijo za potovanje po Italiji kot Sonderbartentalente zur Malerei.
Čeprav je sam dobro vedel, da nikoli ne bo velik slikar, bi bilo življenje zanj udobneje, če bi ostal pri njem. Osebno gledano je v njem prevladala poezija kmetijstva, čebelarstva. Med nadlikovno umetnostjo, katere praktično znanje mu je še vedno prišlo zelo prav pri poučevanju, širše družbeno pa merkantilistična ideja, ki je dajala prednost donosnim gospodarskim panogom, da bi polnile cesarsko blagajno. Z odločitvijo, da je slikarstvo prestopil v čebelarstvo, je Janša razočaral učitelja Vajrotorja, ki ga je uvajal in mu celo priskrbel imenitno štipendijo za napredovanje v slikarstvu. A Janša vztraja: "Mislim, da bom svojim čebelarskim znanjem ljudem več koristil kot svojimi risbami in bakrorezi, gospod." Od doma si je priskrbel nekaj čebeljih panjev in navdušeno je zastavil delo. V čebelnjaku je imel že okrog 100 panjev. Toda njegovih novosti ni vsa dunajska gospoda odobravala. Župan jih je očitno odklanjal, kar je precej otežilo njegovo delo. Mimi Malenšek spretno fabulira, kako so kuharjevim utonjeju na ključju pomagalo do raznih odkritij in s tem povezanih novosti, s katerimi si je lajšal delo in večal pridelek v domačem, namreč dunajskem čebelnjaku. Tako kot so nekateri veliki slikari stoletje pozneje slavili velikega učitelja Antona Alžbeta zaradi njegove slikarske šole v Münchnu, so tedanji učenci dunajske čebelarske šole ohranili spomin na Antona Janša, o tem smo že slišali. Priložnost na srečanje s cesarico Marijo Terezijo, ki mu je voščila ob slovesu "le dobro naj pasje čebele", je naredila najin dober vtis. Morda bo pa lahko dosegal, da bi kmetje namesto v slamnatih koših čebele gojili v panjih, kakor si jih je zamislil on, in ne bi več morili čebel pri vzemu medu. Čebele, ki so mu bile nekoč samo veselje, so zdaj dajale smisel njegovemu življenju. Kmetje si bodo opomogli s prodajo, shrambe bodo polne medu, za razsvetljavo bodo voščene sveče. Namesto bakel in trčk, ki malo svetijo, in samo kadijo. Ime slikarja Janše bo kmalo pozabljeno, nikoli pa ne bodo pozabili Janše čebelarja. V smislu oklepajoče kompozicije Mimi Malenšek pred koncem romana spretno uloži vanj romantično epizodo o na novo prebujajočih se ljubezenskih čustvih pri Janši. V mladosti ga je begala gruntarska hči Cilka, zdaj mu blodi po glavi črna nimfa, plemenita vdova Austerlic. Pisateljica spretno pleta v fabulo veliko Janševih odkritij in znanj, ki so opisana v njegovih dveh na začetku omenjenih knjigah. Iz teh motivov se vidi, da je temeljito preštudirala dosedanje raziskave o Janši in njegovem čebelarjenju. Piše o njegovi nameri, kaj se bo še odkril novega ob opazovanju samorodnih čebel. Kako se olajša bolečina po čebeljem piku, kako je treba izpodrezovati satje in katere stiskalnice za vosek so zares dobre. Na nekaj mestih vpletel v zgodbo Petra Pavla Galavarja. Ne kaže, da bi bila med seboj tekmovalna, a tudi ni nujno, da se glede čebel vsem strinjata. Sta pa enotna v želji, da bi z njimi pomagala slovenskim kmetom. Vse bi moral napisati, ljudstvo ne zna brati, toda prav gotovo bi se dobilo nekaj mož, ki bi jim razložil njegov nauk. Morebiti bi kdo celo predstavil pisanje v domači jezik. Če drug ne, Peter Pavel Glavar na Kranjskem bi to gotovo storil, premišljuje Janša. Toda zgodovinopisje nima dokazal, da sta se dva velika poznavalca čebel kdaj osebno srečala. Z motivom hude opikanosti glave Mimi Malenšek ustvari kompozicijski okvir. Kuharjevega tone je opikajo čebele v otroštvu, da se je oče bal zanj ali bo prestal, tako hudo ga opikajo zdaj, a zdaj je umrl. Le da se da ni znano, ali zaradi njih ali zaradi vode, ki naj bi mu olajšale bolečine.
Na smrtni postelju se mi samo misli vračajo v domačo hišo. Tam ni bilo matere zraven, da bi ga tolažila, ko so ga skoraj do smrti opikale čebele. Tu sta ob njem brata Tine in Lawrence, gospodinja Matilda, rojak Kurat. Odleglo mu je, ko je slišal Mintzbergovo zagotovilo, da, da, knjiga mora iziti druga. Tudi to je dobro, je pomislil Janša. Knjiga bo išla. Mintzberg bo poskrbel za to. Blaž Kumade jo bo vesel in potem je skoraj gotovo, da jo bodo tudi Slovenci kmalu brali. Bo že našel koga, ki mu bo pomagal pri tem. 14.9. v letu 1773 se Janša ni mogel poslavljati od nikogar in od ničesar več. Lawrence ga je še zadnjič ogovoril po domače, Tonej, spomini na njuno skupno potovanje na Dunaj. Anton Janša se je zdaj sam odpravil na pot. Kako bi bilo bitje ure znamenje za odhod, je umirajoči nenadoma začutil, da se je poslavil od teh, ki stoje okrog njegove postelje, da ga nič več ne veže na nje, ker nepreklicno odhaja. Hvala lepa. Najlepša hvala tudi naši poštovani članici Marije Sononik za ta literarno-zgodovinski prikaz osebnosti v literarnih delih, nekako kot skoraj da nadaljevanje, ali bomo videli kakšno primerjavo, bomo pa zdaj poslušali našo glavno organizatorico tajnico urednico Slovenske matice, sicer postroki filozofinjo Ignacijo Fridljac, ki bo nadaljevala nekako s tem razpravi lik Anton Janše med fikcijo in dokumentarnimi zapisi. To je pač tisto, o čemer se po stroki zgodovinarji vedno sprašujemo o mejah in ne mejah umetniške svobode oziroma razliko med licencijo poetiko in zavezanostjo papirologiji. Izvoli, Grača. Hvala lepa predsedniku za besedo. Seveda bi bilo pravzaprav prav, da zaključimo s prejšnjim referatom glede na to, da je pripovedovala in prebrala akademikinja doktorica Stalonik prav že odlomek iz romana, ki govori o Janševi smrti, katere se danes pravzaprav tudi spominjamo. Dele bom skrajšala seveda, ker so bile določene vsebine že navedene tudi v predhodnem referatu. Rada pa bi poudarila dvoje. Danes smo tukaj na posvetu, kjer običajno seveda razpravljamo na znanstveni način, govorimo o zgodovinskih dejstvih, o dokumentarnem gradivu in seveda se vedno znova zastavlja vprašanje, kaj pa lahko literatura pove o nekem znanstveniku, nekem kulturnem ali pa drugem ustvarjalcu, ki mu je posvečen posvet. Pa vendarle bom poskušala v tem svojem nadaljnem izvajanju dokazati, kako zelo pomembni so tudi taki literarni odlomki, veliko njih smo slišali že tudi predhodno, ki na nek način vzbujajo zanimanje za same znamenite Slovence in osebnosti. Dovolite pa, da najprej izpostavim dva vidika. Skozi pregled Janševe bibliografije o Antonu Janši in njegove seveda primarnih dveh spisov, je vedno varira dvoje. Na eni strani leposlovje, ki govori o njem na literarni način, in na drugi znanstvena stroka, ki pripravlja razne monografije, raziskuje nova gradiva. Kot veste, je že profesor dr. Andrej Šalehar že leta 2017 prvo na 48 straneh in drugo dopolnjeno izdajo na 82 straneh, ki sta prisotni tudi na spletu. Poleg seznama biografskih detajlov že objavljal temeljite bibliografske popise. Osvetljuje tudi določene biografske menike v življenju Antona Janše,
Te podatke pa je leta 2019 v svoji monografiji Anton Janša, prvi učitelj čebelarstva, še dopolnil. Skozi dokaj natančno evidentiran bibliografski repertoar, ki pa mu manjka seveda še določena literarna besedila, lahko ugotovimo določene zgodovinske stopnje, valovanja ali pa tudi upadanje zanimanja za Antona Janšo. In skozi to perspektivo je seveda zanimivo videti, katera so bila tista obdobja, ki so njegovo delo osebnosti izpostavljala in ob kakih priložnosti. Torej, kar zadeva bibliografijo o njem, bi lahko zanimanje stroke za proučevanje in pisno beleženje njegovega dela in osebnosti razdelili v več faz. Tako glede na odnos, pogled na njega, kot seveda tudi glede na upoštevanje virov. Prva faza je seveda od njegove smrti leta 1773 pa vse do leta 1883, ko izide, ale, da vam pokažem matičin original, spomenik ob šestoletnici Habsburške monarhije, v kateri Ivan Navratil navede tudi posebno samostojno poglavje Anton Janša, slavni kranjski čebelar. Navratil na uvodni strani o zanimanju za Janševo osebnost zapiše, da, navajam, smo se Slovenci do sih dob tako malo brigali, da so vsi dosedanji njegovi životopisi polni praznin, neresničnosti in jalovih domnev. V tem kontekstu je Navratil svoj zapis označil za, navajam, prvi popolni zanesljivi životopis njegov. In seveda se moramo vprašati, ali je to dejansko tak mejnik, za katerega ga je avtor razglasil sam. Če pogledamo primerjalno z Linhartovim poskusom zgodovine Kranjske in ostalih dežel južnih Slovanov Avstrije, ta v drugem delu govori o Antonu Janši in še vedno navaja, da je bil Anton Janša poklican na Dunaj, kar in ta zapisek Navratil nedvomno popravi. Preveri torej dejstva in glede na predhodne zapise najavi, da omenja, da je bil prvotno, kot smo danes veliko krat slišali, vpisan v risarsko šolo in s tem namenom tudi na Dunaju. Naslednja pomembna prelomnica v proučevanju ali pa vsaj tudi v seznanjanju širše javnosti z Antonom Janšo je nedvomno leto 1906, ko v priredbi Frančiška Ruine, urednika slovenskega čebelarja, izide poslovenjen popolni nauk o čebelarstvu, ki ga je po Janševi smrti izdal njegov učenec Menzberg. Istega leta pa v prevodu Avgusta Bukovica izide še Janševa razprava o rojenju čebel. Sicer je zgodovina prevajanja Janševih dveh knjig nekoliko bolj, bi rekla, kontinuirana ali pa vsaj bolj ažurna, če vemo, da je že Peter Pavel Glavar leta 1776 prevedel razpravo o čebeljih rojih, a je prevod ostal v rokopisu. Za začetek izdajanja pa velja leto 1792, ko je v Celju župnik Griža, Janez Goličnik v Celju izdal delo. Potem, če pogledamo 20. stoletje, se je zanimanje za Antona Janšo nekako kontinuirano, nekako naraščalo in padalo z znamenitimi obletnicami. Tako je bilo eno najbolj ključnih let, leto 1934. Ob 200-letnici rojstva, ko je šla tudi posebna tematska številka slovenskega čebelarja, monografija Staneta Miheliča, Anton Janša, slovenski čebelar, njegovo življenje, delo in doba. Sledila je isto leto še vrsta revijalnih drugih zapiskov, recimo
Slavko Rajić piše o Janševem življenju in delu. Kako zelo pomembne so pravzaprav obletnice, torej ne pričuje samo naš posvet danes, ko se spominjamo 250-letnice smrti Antona Janše, ampak so bile posebne izdaje, posvečene tudi ob 220-letnici Janševe smrti leta 1994, že omenjeni temeljiti raziskovalec Jože Rihar, ki je bil danes izpostavljen, ali pa ob 200-letnici izida prve slovenske čebelarske knjige, torej Janševe knjige, ko je nastal zapis Antona Rozmana. Zanimivo je, da v povojnem obdobju, torej od leta 1945 dalje, če pogledamo celovito bibliografijo, upade nekako interes za neposredno Janševo biografijo, zanimanje za Janšo in tako dalje. Recimo, o tem slikovito pričuje dejstvo, da vse od leta 1906 do 2004 ne izide niti en celovit prevod njegovega popolnega nauka o čebelarstvu. In ta, kako dolgo obdobje brez izdajanja novih prevodov imamo v tem času, je navedeno tudi v uvodu te knjižice. V tem času pa je, kot je zanimivo, Anton Janša precej izrazito prisoten v naši literaturi in v leposlovju. Kar nekaj smo že slišali in seveda v leta tako pri Janezu Jalnu, kot seveda tudi z romanom Mimi Malenšek Zlati roj, ki izide leta 1988. Kot sem se spraševala, zakaj morda nekoliko manj strokovnih, znanstvenih in drugih res monografskih publikacij, predvsem pa ne prevodov, novih prevodov njegovih del v tem obdobju, morda in tudi dejstva, da recimo mi kot povojna generacija nismo imeli Antona Janše v učnih načrtih in spoznavanja njegove osebnosti in dela, sem morda enega od razlogov za to odkrila tudi v dejstvu, da morda opevati slovenske, nacionalne, znanstvene in intelektualne osebnosti, pa tudi gospodarski napredek v cesarstvo, morda ni bila ravno prioritetni program jugoslovanskih oblasti. Dejstvo je, da še do danes recimo zgodovinska stroka ni prevzela vloge, da bi temeljito proučila, da bi spodbudila mlade zlasti z disertacijami, magisteriji in drugimi raziskavami, da bi celovito pregledali arhiv na Dunaju. Vse to bolj ali manj opravlja zanimivo strok, čebelarska stroka. Na biotehniški fakulteti zaslužni profesor dr. Andrej Šalihar. Tako da je morda ta posvet tudi apel zgodovinarjem, da je potrebno znova iti k primarnim virom o Antonu Janši, se bodo potem lažje tudi te primerjave, ki jih bom izvedla v nadaljevanju, koliko dejansko je dejstev, ki jih posamezna literarna dela navajajo o Janševi osebnosti fiktivnih in koliko dejansko temelji na dokumentarnosti. Če bi se osredotočila samo še na zadnjo izjemno prelomnico, ki je spet izrazito strokovna in znanstvene narave, ne toliko leposlovne, prikazovanja Antona Janše, njegove osebnosti in dela, je seveda izredna prelomnica tudi prelom tisočletja. In ta neverjetno zanimanje za Janšo traja vse do danes, torej do prvega, konca prvega četrtletja 21. stoletja. Začelo se je v bistvu z dograditvijo čebelarskega doma na Lukovici, pa seveda tudi z obnovitvijo, že 2017 obnovitvijo njegovega čebelnjaka,
na njegovi domačiji in pa nedvomno z svetovnim kongresom Apimondija in nazadnje z izjemnim dosežkom slovenske čebelarske stroke, ko je bil Janšev rojstni dan razglašen tudi za svetovni dan čebel. No, in zdaj k tej tematiki, kako se, ko sem prikazala, kako se na nek način izmenjava to umetniški, leposlovni interes za Antona Janša in seveda strokovni, znanstveni interes zanj, glede na bibliografske enote, ki so zabeležene, tako v Kobisu kot pri doktorju Šalekarju, bi morda nakazala samo to, še kakšne, katere so tiste temeljne prvine, ki jih leposlovje o prikazovanju Antona Janše upošteva in dosledno vključuje tudi v izrazito, bi rekla, literarne spise. Osredotočila se bom samo na primerjavo med dvema deloma. Zdaj, tegale ne bom podrobneje predstavljala, ker je bil izrazito predstavljen, Mimi Malenšek, Zlati roj. Na drugi strani pa popolnoma drug žanr, otroški predstavitev v knjigi za otroke, Andrejke Čufer, Čebelar po srcu, ki je izredno ilustrativno, bogato opremljeno in je išlo že seveda v času renesanse zanimanja za Janša v zadnjem obdobju, torej leta 2018. Zanimivo je, da se je Andrejka Čufer pri svoji pripravi svoje knjige, kar je razvidno iz primerjave, zelo izrazito nasravnjala na delo Mimi Malenšek Zlati roj. Da torej ni šla samo k izvornim, res dokumentarnim, primarnim virom, ampak je že zaupala leposlovju in je na nek način Janša, ki ga imamo prikazan tu noter v tej knjigi, na nek način prikazan kot že metapodatkovno, metaliterarno, torej literatura, ki izhaja že iz literature. Tako imata seveda obe prikaze njegovega otroštva, obe recimo, da si je zlomil roko in podobne prizore, ki seveda ne bi bili nujni, da se tukaj ponovijo. Se pa obe avtorici opirata na njegov lastni zapis k predgovoru k razpravi o rojenju čebel, ko je Janša zapisal, da, navajam, nisem že v zgodnji mladosti čebelic samo vzljubil, ampak sem tudi opazoval njih umetno delo, kadarkoli sem utegnil. V obeh delih je izrazito namreč prednjači tisti del Janševega življenja, ki se imenuje njegovo otroštvo in mladost, njegova formacija, torej predvsem opisovanje njegovega mladostnega odnosa do čebel, tako da imata obe deli na nek način tudi izrazito didaktično in vzgojno vlogo nagovarjanja mladih k preiskovanju čebel, k stiku s čebelami. Ta didaktični moment je še veliko bolj izrazit seveda v tej knjigi, kjer Andrejka Čufer na koncu celo, zgodba je napisana v okviru, z okvirno zgodbo, kjer dedek pripoveduje svoji vnukini Maji, ne, to je najbrž asociacija na čebelico Majo, pripoveduje o Antonu Janši in njegovem življenju. No in seveda na koncu je prav didaktičen uložek, kjer avtorica napiše, no in danes imamo mobitele, to so bili časi, ko še ni bilo mobitelov, danes pa imamo mobitele, ki motijo naravni kompas čebel. Tako da je ta slikanica že skladno seveda s tendencami 21. stoletja tudi izrazito ekološko usmerjena,
V knjigi govori tudi recimo o tem, da takrat še nismo poznali, ko je živel Anton Janša in da industrijske proizvodnje medu in podobno, tako da je seveda zelo dobro došlo gradivo za razne delavnice. Obe avtorici sta tudi izredno tenkočutno opisuje ta njegov prvi stik z čebelami, predvsem pa odnos z očetom in njegovo vlogo pri formaciji. Tako da je ta vidik torej za literaturo, prenos znanja iz očeta na sina, je torej za literaturo še posebej izzivalen in za leposlovje zelo zanimiv. Na zadnje pa bi morda izpostavila še tista dejstva, ki se navezujejo v obeh delih, kjer strogo sledita izpričanemu dokumentarnemu gradivu, ki ga navajata. To je že v nasprotju z Linhartom, da se je šel na Dunaj učiti slikarstva. Seveda navajata tudi te biografske podatke, ki smo jih slišali, omenjata Ajdovo pašo, njegove panje. Zanimivo, da obe napačno, kot smo slišali danes v izvajanju, že omenjata, da je on ustvaril tako imenovane kraljiče, pa smo slišali, da je to seveda poimenovanje 19. stoletja, oziroma še celo začetka 20. stoletja. Kar pa je, navajata tudi, recimo, da si izdelal svojo lastno vršo za lovljenje rojev in podobne podatke, ki so iz dokumentarnega gradiva seveda razbrljivi. Kar pa je veliko bolj je, če pa pogledamo Zlati roj v primerjavi, seveda že žanrsko sta knjigi povsem različni, tudi namenjeni zelo različnim bralcem, je zanimivo, da Mimi Malenšek, kot je omenila tudi akademikinja doktorica Stanonikova, vključuje tudi njegov stik z zgodovinskimi osebnostmi kot Petrom Pavlom Glavarjem in Blažem Kumrdejem, čeprav vsa dejstva niso primerljiva in daje tem stikom in srečanjem teh zgodovinskih osebnosti potem pa leposlovne vsebine in prizore. Če se zdaj iz tega, sem precej skrajšala, skratka, glede na to, da smo marsikaj že slišali in bolj podrobne vsebine ne bom povzemala, bi pa ob tem primerjavi med znanstveno strokovno literaturo in pa seveda leposlovnjo literaturo Antonu Janši izpostavila vprašanje, ki si ga vedno zastavljamo, kaj lahko seveda neko literarno delo na posvetu in ki sem ga uvodoma zastavila, na posvetu o osebnosti, kjer bi morali temeljiti predvsem na zgodovinskih virih in dejstvih, povem. Pomen takih knjig se izkaže zelo velik, že zaradi vsebin, ki sem jih navedla, predvsem pa zato, ker je leposlovje, ravno leposlovje tisto, biografsko leposlovje, pogosto tisto, ki vzpodbudi in omogoči prvi stik, bodi si mladih, bodi si tudi starejših bralcev z neko znamenito osebnostjo. In zato v prvem planu ni samo to, ali je zdaj to literarno delo res temelji na absolutno in izključno samo na faktografskem gradivu, ki je priverljivo, ki je ažurirano in tako dalje, ampak je veliko pomembneje to, na kakšen način prikaže to osebnost, koliko jo izpostavi čutečo, koliko jo izpostavi seveda tudi bralcu, prijazno in na tak način potem napotuje bralca k podrobnejšemu iskanju detajlov, pravih, zgodovinskih, historičnih detajlov iz življenja kake osebnosti.
In v tem pomenu moramo seveda tudi taka leposlovna dela in odlomke o Antonu Janši šteti kot tisto pomembno gradivo, ki nikakor ne sme izostati, če hoče ostati tudi v našem spominu. Toliko na kratko. Najlepša hvala še Ignaciji za ta lep slikovit prikaz, s katerim se seveda tudi kot zgodovinar strinjam, da je seveda literatura je tista, ki bo ljudi pretegovala, na eni strani je opomin vsem pripadnikom humanističnih strok, da morajo začeti pisati nekateri bolj brljivo. Spomnim se namreč za časa svojega študija, ko če bi nekaterim našim profesorjem še nesel knjigo, tekst z citiranim literarnim delom, so te prečrtali ali pa preveč razmišljali, so dobil v enem takole poševno zraven pa pripis esejizem v svojem tekstu. Ta druga stvar, poleg je mogoče rešitev, če pripomnim kar zraven, bi bila pa še ena. Tako kot je bilo že omenjeno, torej preučevanje na drugih fakultetah. Na žalost je veliko naših fakultet pa veliko naših strok po visokošolske reforme konec 50-ih, začetek 60-ih let popustilo proučevanje svoje stroke in marsikje so bile zgodovine svojih strok pravzaprav umaknjene s predmetnika. Eden najbolj tipičnih primerov je seveda ekonomska fakulteta, ker ima ekonomske zgodovine. Ne? In zato se nam včasih zgodi, da, kako temu rečemo, da rojevamo nekaj, kar je bilo rojeno že pred 100, 200, 300 leti. No, zdaj pa, da ne bom sam komentiral, torej po popoldanskemu moškemu kvartetu smo zdaj slišali ženski tercet in seveda še vprašanja in komentarje na ta del.